dan, oziroma dober večer, mogoče že bolj zdaj. Lepo pozdravljeni na še enem predavanju Kakadabra in Hiša eksperimentov. In danes bi imel jaz za gospoda Ratka Isteniča, ki se nam je pridružil, eno vprašanje. Sicer bi nam lahko povedali, kako delajo jedrske elektrarne. Super, hvala. Večina vas ste zdaj kar zvedeli, ker se začel že zvore knjigo brati. Upam, da niste preveč prihiteli, da bom jaz sploh še kaj zapovedal. Ne? Ja. Me zelo veseli, da me se bolj, ne? Da se predstavim mečke naprej. Sem po poklicu strojni inženir, delam pa že približno 30 let na področju jedrske tehnologije na inštitutu Jožef Štefan, v izobraževalnem centru za jedrsko tehnologijo. Mi tam predvsem šolamo bodoče operaterje za jedrsko tehnologijo v Krško. No, ker sem jaz strojni inženir in ne fizik, bolj poznam tebi in kot tehnološke aspekte, čeprav sem se tudi nekako priučil na področju fizike, tako da znam glavne stvari razložiti, ampak tako bolj z rokam. Ampak zato pa mogoče bolj razumljivo. Tako da, če je vmes kakšno bolj vprašanje, me lahko kar vmes prekinete, veste, in te vam čakam, da vsako zadevo kar sproti razčistimo. Jaz bom poskušal biti čim bolj razumljiv. No, začnimo s tem, da so se zgodila tam nekje na prelomu stoletja, 19. 20. stoletje, cela znanstvena eksplozija, ne, od odkritja relativnosti naprej, in teh odkritij je bilo veliko več kot samo ta tri, ki sem jih tukaj naštel, ker sem pa kulture. Takrat se je zgodila cela eksplozija znanosti in v bistvu vse, kar je bilo potrebno za reaktorje, je bilo odkrito že pred drugo svetovno vojno. Nič novega od takrat se ni odkrilo. Ampak kale ti odkritja so bila bistvena. In sicer, da je Anglež James Chadwick odkril neutron, ki ima bistveno vlogo v precepitvi, da je potem Otto Hahn, nemški znanstvenik, kemik, ni fizik, je odkril cepitev jedra urana in že kar samo 10 let od tu naprej, vidite, pa že Italijan Enrico Fermi v Ameriki zgradil prvi jedrski reaktor. Samo poskusni reaktor, ki še ni dal nobene koristne energije. Ne? Ampak, kot vidite, razvoj je šel izjemno hitro. No, tale miza tule kaže ekstremno preproste eksperimentalne naprave, s katerimi je Otto Hahn odkril cepitev urana. To je bilo za tiste čase prav nekaj neverjetnega. No, ampak mi si moramo bolj natančno ogledati, kako delujejo jedrske elektrarne. Zdaj, pri vseh tehnologijah jedrskih elektrarn, pri vseh tehnologijah reaktorjev, pa je bistvena cepitev jedra urana 235. No, toliko verjetno vsi veste iz fizike pa iz kemije, ne, da večina kemičnih elementov v naravi obstoja v večjih izotopih. V naravi so trije izotopi urana, 234, 235 pa 238, kar pomeni, da imajo v jedru po 234, 235 pa 238 delcev. Ne. Od tega je pa 92 protonov. To se pravi, uran je po vrsti čisto zadnji kemični element, ki ga v naravi najdemo. Ampak od vseh teh izotopov je cepljiv, torej da lahko gre skozi ta proces, ki ga bi tukaj opisal, edino uran 235. Mislimo si zdaj, da bi lahko jedro takega urana videli. To je popolnoma nemogoče. To si samo predstavljamo, ne? Da tako zgleda. Namreč že atom sam je velik desetinko milijardinke metra. Ne? To je grozovit mečken. Ampak jedro atoma je pa še 10.000-krat manjše. To se pravi, mi tega absolutno ne moramo videti. Ampak v glavi pa imamo to sliko, da je jedro atoma proti celotnemu atomu približno tako veliko, kot vrnikula proti nogometnemu štadionu. Približno tem razmerju je. Vsa masa atoma je pa zbrana v jedru. Tiste elektrone lahko praktično zanemarimo. No, zdaj si pa še mislimo, da se v bližini jedra atoma znajde nek prost neutron. To je tak neutron, ki ni vezan v nobenem jedru, ampak je samostojen. Taki neutroni so možni in obstajajo celo v naravi, ampak kratek čas. Nastanejo pa zbi kozmičnega sevanja. Lahko je pa tudi nekako sprovociramo, bom rekel, na umetni način. Ne? Torej, neutronom ni problem dobiti. Če se taki neutron znajde dovolj blizu jedra urana, ne? Če prije dovolj blizu, ga potem to jedro požre, ali ste, nekako ga, če pride v doseg jedrskih sil, ne, potem jedro požre ta neutron in kaj se zgodi? Kar nalepem iz prejšnjega jedra nastane neko novo jedro, ki pa ni stabilno.
In tisto je uran 236, ker ima den neutron več, ampak tisto jedro se v hipu razleti, ker je nestabilno. In iz tistega jedra nastaneta dve jedri, ki imata vsako zase seveda manj protonov, kot jih ima prvotno jedro, in to sta zdaj dva nova izotopa. Možni so čist vsi izotopi, kar jih obstaja, bom rekel, v periodnem sistemu, vse kombinacije so možne, ne? Samo da so nekateri veliko bolj verjetni. Običajno so to hudo radioaktivni razcepki. Potem pa ob tem procesu običajno nastaja tudi še dva do trije novi prosti nevtroni, se izločijo iz prvotnega jedra, ki ga ni več. Ne? In dobimo pa tudi velike energije. No? Peter, tu piše, da ta toplota izvira iz kinetične energije razcepkov. Vice v tem, gledajte, da se tele delci, potem, ko se jedro razcepi, gibljajo strašno hitro. Imajo torej veliko kinetično energijo. Vemo, da je ta energija sorazmerna kvadratu hitrosti. Da to nima čiste zveze, ne bi domislil, s kakšno Einsteinovo teorijo. To velja čist za vsako gibanje, da ima pač masa, ki se giblje, svojo energijo sorazmerno kvadratu hitrosti. Ne? No in tile delci se gibljajo na približno 4% svetlobne hitrosti. To se pravi, da če bi jih poslali proti Luni, če bi se to dal, ne, bi prišli tja približno pol minute. To je zelo hitro, ne? To je zelo, zelo hitro. In zaradi tega imajo ogromen V kvadrat in imajo kljub svoji mečkeni masi velikansko energijo. In ker trčijo potem v razna druga jedra, se njihova energija s temi trki, ne, in nek ustrejenjem, to lahko vsak poskus, če takole pomadaš, da ni, tu zašto ploto. Ne. In ta energija gibanja se spremeni v toploto. In ta toplota potem greje reaktor. To je izvor te energije, bi rekel. In te energije je ogromna. No, zdaj pa poglejmo naprej, kaj pa potem s tem naredimo. Tisti nevtroni, ki smo jih prej dobili kot odvečne nevtrone, ne, kot presežek nevtronov, pa zdaj lahko povzročajo nadaljevanje reakcije, tako da to prejde v verižno reakcijo. Verižne reakcije poznamo ogromen, rekel, tudi v vsakdanjem življenju, podiranje domin, če hočete, potem tudi navadno kemično gorenje je verižna reakcija, ker toplota, ki v začetku obstaja, sproži novo reakcijo na neki novi molekuli in ta spet potem, ko poteče, sproži novo reakcijo in tako naprej. Ne? To tukaj nič posebnega. Ampak ta reakcija pa tukaj poteka preko nevtronov, ki se tvorijo ob vsakem razcepu. No? In ta reakcija teče torej nekako potemle. Najprej se zgodi cepitev urana. No? Zdaj je pa tukaj en zelo pomemben vic, sicer, da to cepitev uranovega jedra lahko sproži samo počasen nevtron. To se sliši zdaj mogoče zelo čudno. Ampak rejte, zamislimo si, da se postavimo v svet, atomski svet med jedra, ne? In smo rekli, da vsako jedro je veliko kot frnikula, ampak sosednje jedro je pa od njega oddaljeno za en nogometni štadion. Zelo velik stran je. Zdaj si pa mislite, da te nevtroni pa vmes švigajo z velikimi hitrostmi. Torej s hitrostmi, ki so primerljivi s hitrostjo razcepkov. Ne? In švigajo vmes tako hiter, da če ne bi bili počasni, jih nobeno jedro nikoli ne bo ujelo, ker bodo pobegnilo vmes. Ne bodo dovolj časa v dosegu tiste jedrske sile, da jih bo lahko jedro zagrabilo. In vedno pobegnejo. Zato hitri nevtroni v tej konfiguraciji, v takih reaktorjih, ne povzročajo cepitve in jih je treba prej upočasniti. No, kako bom tudi povedal. Torej, zaenkrat se zapomnimo, da potrebujemo počasen nevtron. No, potem sprožimo s temi nevtroni verižno reakcijo. Ne? To je tale proces, da vsak, da nek nevtron, ki smo ga dobili iz prejšnje cepitve, sproži novo cepitev in tako naprej. Sproščena energija je velikanska. Tako, če bi govoril v teh, bi rekel, fizikalnih enotah, ne bi nobenega pravega občutka, ampak takole lahko rečemo, iz enega grama urana dobimo toliko energije, kot približno iz 2 ton nafte. Jaz sem prinesel s seboj tudi nekaj vzorcev, tabletk, gorivnih elementov, tole so seveda makete iz železa, si jih lahko malo razdelite, pa tudi držite, če vedite, da se bo toliko bi tudi več prinesel, ne? Ker ne malo potuje gor in dol. No, tule je mogoče še bolj nazorno prikazano, kaj napredite, koliko je te energije, namreč take tabletke, približno toliko energije sprostijo, kot jo potrebuje ena hiša za cel let, ali pa recimo
en avto za cel let, primerljivo količino. Ne? Torej, zelo velike energije dobimo. In potem dobimo, seveda, pardon, to sem pa nekaj skočil zdajle. Ja. Ne vem, kam sem pritisnil, nekaj na gumb. Kako pa grem gor? Aha. No, tako je najdel. Tak. Aha, tukaj smo. Takole. Ja, takole. No, gledajte, zdaj prej smo govorili o cepitvi in iz tistega smo lahko že videli, da rabimo za reaktor. Aha, pardon, to je še ja. Da potrebujemo za reaktor več nekak bistvenih sestavnih delov. Ne? Najprej seveda potrebujemo gorivo. Ne? Gorivo je uran 235. Vendar, kako čist? Ja, uran 235 je, bi rekel, v različnih stopnjah obogatitve, kot temu rečemo. Ne? V naravi sta med seboj pomešana v naravnem uranu oba glavna izotopa, uran 235 in uran 238, tako, da je naravnega urana približno 0,71%, ostalo je pa uran 238, tistega 234 je zanemrljivo malo, ne, ne vam govor o njem. Zdaj, s takim uranom se že da narediti neke vrste reaktorja, bom pokazal, ampak bolj običajno pa uporabljamo obogaten uran, tam 3-5% obogatitve. Tudi pluton je uporaben, tako pridemo do njega, bomo tudi še videli. Potem potrebujemo nekaj, s čimer bomo upočasnili neutrone. Snov, to snov imenujemo moderator, ker brez počasnih neutronov ne bo cepitev. No, potem potrebujemo hladilo, namreč dobivamo zelo velike energije in če te energije ne bomo odvajali, ne, bo vse skup rekušno v franže, vse skup se bo raztopil. Oziroma, namen je ravno pridobivanje energije, torej potrebujemo neko hladilo. To hladilo je iz praktičnih razlogov. Običajno navadna voda, lahko tudi težka voda, pomeni tudi taki reaktori obstajajo, lahko je plin ogljikov dioksid, lahko tudi plemeniti plin helij. Ne? Razne variante so možne. In končno potrebujemo še nek kontrolni sistem, nek regulacijski sistem, s katerim bomo lahko reaktor ustavili, mu zvišali moč, zmanjšali moč. Ne? Tudi to potrebujemo, ne? Tako kot pri vsaki tehnični napravi. Ta kontrolni sistem je enostavno neka snov, ki močno absorbira neutrone. Večina snovi, ki jih imamo na razpolago, preko večina izotopov, večina kemičnih elementov močno absorbira neutrone. Prav taki, ki jo malo absorbirajo, so bolj redki. No, ampak tele, ki so pa tukaj našteti, pa še posebno močno. To čisto poznamo recimo srebro, a ne? Bor je ta isti bor, ki ga imamo v borovih obkladkih, ne? Čista isti bor. Kadmij pa ni, nista pa tudi dve težke kovini, nič posebno dramatičnega. Ne? No, torej, tole potrebujemo. Zdaj pa poglejmo... Kaj se poskodi s tistimi neutroni, ki absorbira? Ja, tisti neutroni počas, rekel, lahko tudi spremenjajo te izotope v neke druge, ampak ni nobenih cepitov, ki je tazga, ni sproščanja energije. Vse nekako tisto porabi, bom rekel. Ne? Razpadejo. Ampak, prosim? Razpadejo po desetek minutah, ne? V proton pa elektron. Ja, neutroni sami razpadejo, ja. Ampak te neutroni, ki so tam bi absorbirani, pa lahko tudi povzročijo, bom rekel, nastajanje drugih izotopov. Drugih izotopov. In ti pa spet potem naprej razpadajo. Dočim prost neutron sam pa res razmeroma hitro razpade. Ja. Ni dolgo časa stabilen. Tako red velikost je tam nekaj 10 minut. Ne? To drži. No, zdaj, tele sestavine, ne, poglejmo še enkrat bolj podrobno. Moderator. Ne, ta moderator namreč je izjemno pomembna preko sestavina reaktorja. Namreč ne sme absorbirati neutronov po možnosti, oziroma čim manj, ker neutrone nujno potrebujemo za nadaljne cepitve. Ne. Obenem pa mora čim bolj upočasniti neutrone. No, in trik je prav enostaven. Spomnimo se kar lepo frnikulanja iz otroških let ali pa balincanja iz starejših let. Ne? Se spomnite recimo, če postaviš eno kroglo, pa vzameš drugo kroglo enake mase in jo zakotališ, čeprav zadaneš čelno, bum, se bo ena ostala, druga potletela. Torej, največ energije trka se prenese ob, reku, srečanju dveh krogl enake mase. Ne?
In ta isti efekt skušamo doseči tukaj iz moderatorja. Kako pa to? Zelo enostavno, lejte, neutron ima praktično enako maso, kot ima proton. Protonov pa imamo, kolikor hočemo, v navadni vodi. Ne? Vsa vodikova jedra, ne, v H2O, so protoni. In zato je navadna voda sijajen moderator. Perfekten moderator, ker v bistvu damo priliko neutronu, da trči z navadnim vodikovim jedrom in pri tem zgubi lahko zelo hitro svojo energijo. V idealnem primeru celo že v enem trgu. Ne? Vendar, na žalost, je pa tudi to treba povedati, da so pa vodikova jedra tudi nekoliko absorbili neutronov. Ne? Bi radi še kakšen neutron požrli. Ni vedno, da pride vedno samo pri trku do upočasnitve, ampak tisti neutron kar ostane v jedru, v določenih številu trkov. Ne? Torej so in odlični moderator, ampak tudi absorber. Še boljši, torej, boljši moderator od vodika je deuterij ali težki vodik, ki ga imamo v težki vodi, ne, kot v D2O, zato, ker je tudi po masi še vedno zelo majhen, samo dvakrat večji od neutrona, nocta ne, en proton pa en neutron, vendar je še vedno to odlični moderator, zato, ker ne absorbira neutronov, ker jih ne potrebuje, ker že enega ima. Ne. Torej, težka voda je še boljši moderator, ker ne absorbira. In kot tretjega uporabljamo tehnično za moderator tudi ogljik v obliki grafita. Tudi ta je zelo dober, ker so tudi grafitna jedra razmeroma lahka in tudi grafit sploh ni absorber. To se pravi, tehnično pridejo poštev tele trije. Vendar so se pa, rekel, v zgodovini razvoja reaktorjev uporabljali tudi drugi razni izotopi, razni elementi, ne? Ampak eksperimentalno. Te trije so v bistvu tehnično uporabni. Torej, kot vidimo, brez moderatorja ne gre. To je bistvena sestavina. In zdaj si lahko pogledamo, kako iz teh kombinacij goriva in moderatorja sestavimo delujoč reaktor. Ne? Potrebujemo, za vsak reaktor smo rekli, potrebujemo gorivo, moderator, hladilo in tisti kontrolni sistem. Ta recimo, da je posod približne nake. Ne? Zdaj pa pogledamo kombinacije. Najlepši bi bilo vzeti kot gorivo naravni uran, ne? Ga ni temač predelvati, potem kot moderator navadno vodo, ker je imamo kot ročno, ne? In kot hladilo navadno vodo. Nažalost se izkaže, da tak reaktor noče delvati, zato ker je tale uran nekako preveč razrečen in ker navadna voda, torej navaden vodik, absorbira preveč neutronov in se nekako reakcija ne izide. Ne, ne tak reaktor noče delovati. Ena sama izjema je, ki jo bom potem pojasnil. Tukaj le piše Gabon Oklo. To je jako zanimiva zadeva, malo čim kasneje vezu. No, to se pravi, tole že ne gre. Ne? Ampak gre pa takole. Gre pa takole, če naravni uran obogatimo, torej obogatitev urana je izredno kompliciran postopek. Ne? Zdaj se vidite, kakšna je zdaj, bi rekel, borba med Iranom pa med zahodnim svetom, ker hoče preprečiti, da bi Iran prišel do tehnologije obogatitve urana, ne? Ker to je strateški postopek, kompliciran. In če pa obogatimo uran približno do 3-5% uran-235, lahko naredimo pa sijajen reaktor, tako da uporabimo kot moderator navadno vodo, ne? In istočasno je ta voda tudi hladilo. Torej smo ubili dve muhi na mah. To je tehnično izredno ugodno. Bomo videli, kako ta reaktor deluje. In v bistvu 95% vseh reaktorjev na svetu deluje na ta način. Da uporabljajo to kombinacijo, obogaten uran in kot moderator in hladilo isto vodo. Tem reaktorjem rečemo tlačno vodni in vredni. To bomo videli, kako delujejo. Skoraj vsi reaktorji na svetu so te vrste. Da se pa tudi narediti grafitni reaktor, potem rečemo. Ponavad rečemo grafitni ali pa vodni reaktor potem, ali je moderiran z grafitom ali z vodo. Ne? No, pri grafitnem reaktorju imamo pa to prednost, da grafit kot moderator sploh ne absorbira neutronov. In zato lahko vzamemo kot gorivo kar naravni uran, kar je zelo ugodno. Ne? Te take vrste reaktorjev so prvo naredili Angleži. In vzamemo torej kot gorivo naravni uran, kot moderator ogljik, in kot hladilo pa ponavad plin, poklikov dioksid, ki je rekel, inerten, ne? Torej ni popolnoma inerten, ampak z grafitom ne bo reagiral,
vzamemo počasi ga tudi helij, to je plemenit plin, ne, za določene vrste reaktorjev pa helij. Tak reaktor deluje in se ga da narediti in takih reaktorjev precej deluje. Varianta, ki tudi deluje, ne, je pa sledeča. To varianto so pa uporabljali Kanadčani, ki imajo zelo velike zaloge urana. Kanadčani imajo tam verjetno enih 20-15% svetovnih zalog urana in so si izmislili odličen reaktor, ki uporablja kot gorivo naravni uran, ne, kot hladilo in kot moderator uporablja pa težko vodo. Težko vodo, težka voda, ne, je voda, ki ima, torej vsebuje molekule, ki imajo namesto vodika notri deuterij. Ne. V bistvu je v naravi približno na vsakih 6000 molekul vodika ena molekula deuterija. Tudi, tudi deuterij obstaja v naravi, vendar je treba pa spet to težko vodo obogatiti, bom rekel. Eni obogatitvi se izognemo, ampak nas pa druga podarja. Vendar je tole obogatitev mečkar lažji izvest. Ne? Tako da ti reaktori delujejo in jih imajo v Kanadi. Skoraj izključno te imajo kot v Pakistanu, pa tudi v Indiji. No in takole končno, še zadnja vrsta reaktorja je pa tako imenovani zloglasni černobilski reaktor. Ne? Rusi so šli pa še po eni poti in sicer, to so pa sestavili reaktor, ki ima kot gorivo naravni uran, kot moderator ima grafit in kot hladilo navadno vodo. To je bila za tiste čase zelo dobra pogruntavščina, ampak imela je pa korenine v vojaški tehnologiji. Bom povedal razložil bolj podrobno. In ta kombinacija je nekako pripeljala potem do nesreče. In še šlamparija, ki se zraven dogajala. Torej, to ni bil poseben srečen tip reaktorja. Ne? No, zdaj si bomo pa pogledali te tipe reaktorjev po vrsti, kako izgledajo. Prvi reaktor sploh, ne, je bil naravni reaktor. Tudi tukaj nas je narava prihitela, tukaj nas je prihitela pri letalih, pri podmornicah, praktično posod. Vse je bilo že prej v naravi, pa smo se mi izmislili. Ne. Namreč, zgodila se je ena zanimiva zadeva. Ko so odpirali rudnike Francozi v svoji koloniji v Gabonu, tam v 60-ih letih, so odkrili na zelo bogate žile urana. In ko so tisti uran začeli kopati, in ko so ga začeli obogatljivati, so dobivali drugačne rezultate, kot so jih bili navajeni. In to jih je glasno presenetili in so šli gledati in so ugotovili, da je tam noter bilo v mešanci uranovega, obeh izotopov urana, ni bilo 0,71% urana 235, ampak tam nekje recimo 0,69%. To bi bilo pa absolutno nemogoče, veste. Zato, ker oba dva urana 235 in urana in uran 238 sta nastala istočasno v eksplozijah supernov, tam recimo približno 5 milijard let nazaj, in potem je pa uran 235, ki ima razpolovno dobo približno 700 let, tisti drugi uran pa mnogo daljšo, mislim, da 4 milijarde let, sta razpadala, ne? In ta koncentracija je posledica dolgotrajnega razpada, ki je pa za oba potekal istočasno. Ne? Torej, nemogoče je, da bi koncentracija urana v tej rudi, torej vidite to rumeno, da ta uranova ruda, da drugačna. Ni bilo druge možnosti, kot da so ugotovili, da je tukaj deloval naravni reaktor, v katerem se določena količina urana porablja. Zadevo so točno raziskali, natančno so ugotovili, da so pred milijardo 700,000 leti, ne? V neki kamenini bili te bogate žile urana in ta žila je ležala takrat na dnu enega jezera. Nekega jezera, velike količine vode, ki je pronikljena skozi to kamenino in potem je reaktor čisto enostavno začel delovati. A veste, neutron pride kar zaradi vesoljskega kozmičnega sevanja in je sprožil verižno reakcijo. A ne? Ko se je ta verižna reakcija nekaj časa odvijala, se je tista voda notri grela in potem je voda izparila in ker ni bilo več moderatorja, se je reaktor tudi ustavil. Potem pa traja spet nekaj časa, da je voda dolj pronihtala, ne? In je reaktor spet začel delati, pa se je spet ustavil. In to je šlo skozi par 100 milijonov let in je pokuril tiste 0,2% urana. Torej, prvi reaktor je bil naravni, ne? Da smo se nejasnili. Narava ga je že pogruntala daleč pred nami. Prvi človeški reaktor je pa naredil znanstveni italijanskega gradu Enrico Fermi sredi vojne
Chicagu in sicer je zložil uranove bloke, ne, pardon, uranove palce, ki jih je založil nekako z bloki grafita. In je s tem sprožil prvo veličino reakcijo, torej moč tega reaktora je te bila zanemrljivo majhna. Niti preko žarnca na biciklu ne bi mogel z njim pogajnati, preba čist majhna moč, ne. Ampak deloval pa je, mislim, dokazali so, da princip deluje, ne, veličina reakcija dejansko tekla. Isto so hoteli narediti tudi Nemci, ampak jim ni uspel, ker so eno ključno zadevo so sterilirali, hvala Bogu, drugače bi ga naredili, ne. Namreč, v pridobivanju grafita so Nemci spregledali, da imajo v postopku neko, neko napako, tako da se je v tist grafice so se prekradili ppm-i bora, ne. Ppm-i pomenijo milijoninke, ne. Bora, ne, bor je pa tako močno absorber, da oni niso mogli nikoli sprožiti reakcije, nikoli ni šlo, ne. Hvala Bogu za zahodni svet, ne, da se to ni zgodil, ne. No, torej, ta reaktor je delal in takoj potem so začeli tudi že razmišljati. A ni grafit v naravi? Prosim? A ni grafita v naravi? Grafit je v naravi, seveda, ne, grafita v naravi, v obliki je v naravi, ne. Grafit je pa kristalnična oblika, oblika, ki ga moraš pa pridobiti, nek postopek je. Ja, ja, nek postopek je, da ga dobiš, moraš ga kristalizirati, tako to naredijo, ne vem. Ampak mislim, da so gre preko nekih elektrod in če v tistih elektrodah noter kakršne koli sestavine, ki vsebujejo bor, potem si frigan. In konc. Ja, ni več, ni več dober, ni dovolj dober grafit, ne. No, zdaj pa poglejmo po vrst, kakšni reaktori so nastali iz teh kombinacij. Ne. Torej, bo zdaj historijat, pa prejmo povedati, kakšni reaktori so se potem iz tega pojavili. Prvi se je pojavil tlačnovodni reaktor. Zdaj so ga Američani prvič uporabili za svojo slavno podmornico Nautilus, ki je zaplula, zdaj, če pogledamo nazaj, skoraj 50 let tega. Leta 54 je zaplula. Ne. In ta podmornica je imela čist enak tip reaktorja. To je izredno enostaven in dober reaktor, ki ima, kot rečemo, tri kroge. Primarni krog, tole, kar narisano je kot rdeče, zgleda točno tako, kot centralna kujava. Ne? Mislite si, da je reaktor pet centralne kujave, voda vse v njej greje, ta voda teče potem skozi nek toplotni menjalnik, ki je ekvivalent recimo radiatorju, ne? Odda toploto na tem radiatorju, zato se voda shladi in teče potem nazaj v reaktor s pomočjo črpalke. In ta voda samo kroži okrog. Temu da rečemo primarni krog. In tudi tukaj imamo neko posodo, ki jo dobro poznamo centralne pojave, ne, ekspanzijsko posodo, ki vzdržuje primeren tlak in tudi omogoča volumske dilatacije vode zaradi segrevanja. To je tako kot centralna pojava. Tale krog je popolnoma izoliran od vsega ostalega in je v celoti narejen iz nerjavnega jekla. Vete, tole, če bomo pa rekli, da je radiator, je pa posoda, v katerih je takih lecevin noter približno 5000. Primera nekako toliko kot prst in ko teče skozi ta voda skozi te cevi, je pa okrog te primarne vode, tale modro narisana voda, ki rečemo sekundarna, ki se zaradi te toplote segreje in potem upaja, to se pravi, da tale posoda deluje kot parni kotel. In para gre potem v parno turbino, jo poganja, parna turbina deluje v principu tako kot mlinsko kolo, samo da imamo na mesto curkov vode, imamo curke pare, potem bom pokazal tudi natančno, kot parna turbina dela. In ta turbina potem porabi to paro, ki se v neki napravi, ki rečemo kondenzator, spremeni nazaj v vodo in to vodo črpamo spet nazaj v parjalnik. Torej, tale modri krog imenujemo sekundarni krog, ki je tudi zaprt. Šele tretji krog, kjer jemljemo iz narave, recimo iz reke ali morja, vodo za hlajenje kondenzatorja, je proti naravi odprt. No, to je zdaj odlična rešitev, zato ker radioaktivne snovi, ki so tukaj v gorivu noter, ne, skrite, ne morajo pobegati v okolje. Najprej bi morali pobegati iz goriva v tole primarno vodo, iz primarne vode v sekundarno in iz te sekundarne preko teh cevi šele ven. To je praktično čisto nemogoče. Da je zadeva res pomembno varna tudi v primeru, če bi prišlo do neke neposredne poškodbe tega primarnega sistema, je pa cel jedrski del elektrarne v neki posebni zgradbi, ki pravimo zadrževalni hram, pa to bom pa bolj natančno opisal potem, ko bom govoril o Krškem konkretno, ne, bomo tam bolj živeli, bolj natančno. No, tale reaktor, tole vidimo, ne, da ima tri kroge, prvi je kot centralna kujava, pol tole, kar je pa ostalo, deluje pa točno tako kot navadna termoelektrarna.
tole, kar vidimo kot modro narisano, je popoln ekvivalent vsake termoelektrarne. No, naslednji reaktor, ki bo razvit, ko je kot šporedno, se imenuje pa vreni reaktor. Gledajte, pri tem reaktorju je pa tist uparjalnik, tist kotel eliminiran. Ampak je v bistvu v eni sami posodi združen reaktor in kotel. V tem kotlu, bom rekel, pravzaprav lahko rečemo, v tem reaktorju, je dokaj nekje voda v gorivu in kar v samem reaktorju že voda gre. In v njem nastaja para. Tukaj imamo to prednost, da nimamo uparjalnikov, je vse prednostavno, vendar pa nimamo ločitve zdaj termoelektrarne, bom rekel, od reaktorja. Se pravi, ta voda, ki teče skozi turbino, se lahko zgodi, da je tudi radioaktivno kontaminirana. Se pravi, ta turbina je zdaj del reaktorskega sistema in ni tako enostavno dostopna za vzdrževanje, za popravila, ne, kot recimo turbina pri elektrarni s tlačnovodnim reaktorjem. To je pa pomanjkljivost. Ne. Ampak drugače je pa tudi dober sistem in približno, bom rekel, 20% vseh reaktorjev na svetu, 15% je tega tipa. Tistega prejšnjega tipa vrelnega je kar ni več kot 60%. Ampak to je izkoristek? Prosim? Ne, izkoristek je enak. Kot je v Krškem? V Krškem imamo tlačnovodni reaktor, prejšnjega tipa. Ja, tist bom bolj natančno pol še posebi pokazal, kako deluje. No, gledajte, za te reaktorje lahko rečemo, da so dobri reaktorji, so zgrajeni mrsikje po svetu, v Evropi so zgrajeni na Švedskem, potem jih imajo predvsem na Japonskem in tudi več jih imajo Američani. Tretji tip reaktorja, ki so ga v prvi razvili Angleži, že pred 40 leti, so pa grafitni reaktorji hlajeni s plinom. To je pa v bistvu en velik, bom rekel, ena velika tlačna posoda, ampak ni narejena za visoke tlake, lahko je narejena celo iz betona, veste, kjer imajo borilne elemente, mimo katerih se pretaka pod vplivom nekega ventilatorja ogljikov dioksid. To je ta ventilator. Tole in tudi vmes med gorivnimi elementi je naložen pa grafit kot moderator. Ne da se moti, ne, da je grafit v vseh teh reaktorjih ali pa moderator prostorsko ločen od goriva. To nič ne pomeni, veste? Zato ker za nevtrone ni tam nobene stene. Nevtroni se kot delci brez naboja popolnoma prosto gibljajo v prostoru, kjer je na vsak nogometni štadion samo ena furnikula. To si morate predstavljati pred časem. So popolnoma neovirani, ne? Tako da za njih ni nobene meje in se upočasnujejo kjerkoli. Ne? No, to je te, tukaj vmes so bloki grafita, ta plin teče po gorivnih elementih, se ob njih segreje in gre potem v bistvu v klasičen parni kotel, tak, ki imajo termoelektrarne. Termoelektrarne imajo običajno kotle, ki si jih nekaj predstavljati kot nekih posod velikih, ampak so to cevi, cela kača cevi, ki so napeljane. No, ta, v tej kači se potem uparja voda in spet para teče v parno turbino in to je vse enako kot prej. Tukaj ni noben razlike. To je spet kot termoelektrarna. A je tukaj ta celo pred vsakim tlakom? Ne, to je približno temenih 8 barov, ki je tazga, 8-kratni atmosferski tlak. Ni visokih tlakov, tukaj ne. Dočin tista voda tam je pa pod visokim, to mu pa je pri krškem bolj natančno. Pa ta, je kakšna prednost? Ja, na, te vrste reaktorji imajo to prednost, da se da z njimi doseči nekoliko više temperature in zato večkrat više izkoristke. Nekoliko više izkoristke se da doseči. Sam so pa v nekaterih drugih lastnostih, v reku, nekoliko slabši. Ampak izkoristke imajo poboljše. No, naslednji reaktor, ki so ga razvili Kanačani, je pa spet tlačnovodni reaktor, samo da deluje natančno samo na deuterij, na težko vodo. Vedite, ta del uparjalniki in turbina je popolnoma enako, kot smo videli prej pri tlačnovodnem reaktorju. Samo reaktor sam je narejen pa drugače. Tukaj pa se pretaka težka voda skozi neke horizontalne cevi in ves ta, rekel, sklop teh cevi je še znotraj nekega, rekel, kotla, ki ima primer skoraj 10 metrov in tudi ta kotel je poln vode in to težke vode. Težka voda je zelo draga. To je nazadnje, ko sem preberil neke
publikacije o tem pred leti, se spomnim, da je cena tam okoli $300 na liter. Ne? To se pravi dražje, kot če bi se šli kupiti najstarejši šampanjsko, rekoč. To je zelo drag špas. Ne? Zato je v bistvu ta težka voda pri težkovodnih reaktorjih zelo pomemben del investicije. In se zato nekoliko dražji. Ampak so dejali dobri. Težko je voda? V tukaj not je vode na stotine kubičnih metrov. Tisoča, par sto kubičnih metrov, vsekakor. No, torej, ta težka voda teče mimo gorivnih elementov in istočasno je tudi vmes težka voda, se segreje, teče potem skozi upajalnik, ki je čisto enak kot pri navadnem tlačnem vodnem reaktorju, ne, in potem teče spet nazaj s pomočjo špalke. Tukaj, v sekundarnem sistemu, kjer se pa voda uparja, je pa navadna voda, lahka voda. Ne. In gre potem skozi turbino, lahka voda, in ves ta del je popolnoma enak kot pri navadni termoelektrarni ali pa pri navadnem reaktorju. Ne. No in zdaj končno še tako zvani černobilski tip reaktorja. Rusi so naredili pa malo drugač. Rusi so pa hoteli skombinirati neke ugodne lastnosti vodnih in grafitnih reaktorjev in so naredili reaktor, kjer je bil v nekem ogromnem bloku grafita, ki bo sestavljal tukaj lego kocke, ste, iz blokov, da se jih sestavljalo lahko skupaj iz enakih blokov. In to blokov, ki so imeli približno velikost pole 30x30 cm, sredi pa lukno. In te lukne, te bloke so skladali tako, da so se lukne pokrivale, ne? Skozi lukne so šle tlačne cevi, teh cevi je bilo na tisoče in v teh cevih so bili gorivni elementi, ki so bili narejeni kot snopi palic, to bom potem pokazal, podobni kot v Krškem. In zdaj voda je tekla pa kot hladilo samo, H2O, navadna voda, je tekla kot hladilo mimo teh gorivnih elementov in se je že te naselin začela že uparjati in na vrh je iz teh cevi šla že para. Tako da se je potem neka taka, bo rekel, mehurčkastka, brbotajoča zmes, se je prelila semle do tega neke, v neke večje posode, kjer se je para ločila od vode in je šla do temu turbino in jo poganjala tukaj na termoelektrarni. Tista voda, ne, ki je bila na temperaturi vrelišča, ki se je ločila, je šla pa od tukaj nazaj v reaktor. Torej je bil en obtok te vode, ki se je vrtela skozi reaktor in potem še en obtok vode, ki je šla najprej kot para v turbino, potem pa skozi kondenzator in se je potem spet tukaj priključila. No, ta reaktor je pa imel neke usodne lastnosti, ki bom potem kasneje lahko razložil. No, tole je bil te opis teh... Kje pa je vojska? Kje je tukaj? Vojska. Vojska, ja, vojska je tukaj v tem, da je ta reaktor omogočil zred svoje posebne zasnove izdelavo plutonija. Tukaj je ljubic izdelava plutonija in bom tudi pa to na koncu pojasnil tam še nekaj slikc, bom rad narisal, če bo zreba, kaj se kaj dogaja. Zdaj pa imamo rajši naprej pogledati, kako deluje Krško, da ne bomo zgubili niti, ne? Pa bom potem se vrnili na Črnobil, če vas bo zanimalo. No, lete, naša jedrska elektrarna Krško je pa tipičen tlačno-vodni reaktor srednje moči, ki ima 700 MW električne moči. To je elektrarna, ki ima en reaktor, seveda ima dva upajalnika, turbino, kondenzator in se hladi s pomočjo savske vode. To je preko zelo običajna izvedba. Ne bi mogel reči, da je pri naši elektrarni karkoli posebnega, no, koli približno za občutek, da vemo, s čim imamo opravka. Glejte, voda v temle primarnem sistemu, ne, je pod tlakom 155 barov, ne, zelo visok tlak, to pa zato, ker hočemo doseči čim večje temperature, pri tem pa nočemo, da bi voda zavrela. Hočemo, da je v tem sistemu voda, ker potem drugače te vode črpalke in te ne bi mogli pretakati, bi imeli probleme. Ne? No, in ta voda v tem sistemu seveda ne zavre, zato ker je tlak tako visok. Ne? Voda bi pri tlaku 155 barov zavrela tam nekje pri kakšnih 350 stopinjah Celzija, v resnici pa tukaj na istoku največ okoli 320 stopinj Celzija. Tako da imamo opravko z vodo. Ampak ker je tlak tako visok, so seveda te posode, tlačne posode zelo debele. To so debele tako po 15-20 cm. Ne? To je kar zahteva tehnologija. Uparjalniki so visoki okrog 20 metrov, velike posode. Seveda ne visi tole vse skupaj v zraku, kot tukaj vidite, ampak je tole nekako samo zaradi scheme tako predstavljeno. Pa bom pokazal tudi fotografije. In zadeva deluje tako kot tlačno vodni reaktor, kot sem prej povedal, ne? Para gre tudi ven v turbino in se potem kot kondenzirana voda spet vrača nazaj v
upajalnike. No, tule se splača mogoče povedati samo še ena stvar, ki je zelo elegantna inženirska rešitev, kako vzdržujemo ta visok tlak noter. Ne? Zakaj je ta noter 155 barov? Tega ne dosežemo s kakšno črpalko, ki bi to tlačila. Ne? In tudi te črpalke, ki vodo samo pretakajo, nimajo nobene vloge pri tem. Ta visok tlak dosežemo enostavno na ta način, da v tej posodi, ki rečemo ekspanzijska posoda normalno, pri nas pa tlačnik, v bistvu vodo z električnimi grelci segrejemo do temperature vrelišča pri tlaku 155 barov. Ne? Torej jo v tej posodi pa zavremo. In ker je tlak vode vedno v točni relaciji z vreliščem vode, ta voda avtomatično dobi tlak 155 barov. In kot veste, po Pascalovem zakonu, ne, se če v neki točki hidravličnega sistema ustvariš nek tlak, tak tlak razleze po celem sistemu. In imaš enostavno po celem sistemu tlak. In tu je zelo enostavno regulirati. Ne. Na par mestih se merijo tlaki in če tlak mečkem pade, potem ima samo avtomatika, ki spodi vklopljene grelce, ki voda malo pogrejo in imamo spet tlak 155 barov. Ne. Zelo elegantno, mislim, nobenih hudih naprav, ne. Samo mečkem segrevanja. Ne. Potem, da je više omenil, je za varnosti požarne okoli celega jedrskega sistema narejen zadrževalni kran. Tole, kar je črno, je jeklen oklep, premjera okrog 40 metrov, višine okoli 70, pa še pokazal fotografije. In ta jeklen oklep je toliko je debel, nekako 4 cm, je tako močan, da bi vzdržal tudi preko totalno sprostitev pare iz tega sistema. Če bi tule na eni taki celi, gledajte, te celi so zelo debele, take da so, približno 80 cm in skozne se pretaka 10 kubičnih metrov vode v sekundi. Ne? Če greste na tromostoje pa gledate v vodo, takrat voda že kar pošten teče pod tromostojem, če teče 10 kubikov na sekundo. Ne? To je tukaj velik pretok vode. In če bi tukaj presekal tako cel, recimo z neko rjaško sekiro, bi voda bruhnila ven in bi se zred svojega visokega tlaka in temperature takoj uparila, ne? In če bi se to zgodil, bi približno v nekaj sekundah v tem prostoru dobil paro, ki bi imela tlak nekako 4 bare. Približno to, kot imamo biciklna pumpa, nekaj tazga. Ne? No in ta posoda, ta jekleni oklep, ta tlak lahko to drži, ima še varnostni faktor nekako 3, nekaj tazga. Lejte, ker je pa ta posoda v primerjavi svojo velikost, je zelo tenka, ne? Lejte, če bi jo zmanjšal za faktor 40, ne, bi dobil milimeter debele stene, pa približno 1 meter bi bila velika, ne, bi imeli lahko na mis, ampak taka posoda, ki je pa tenka, je pa na podoben način občutljiva na poškodbe kot balonček. Ne. Če balonček samo špikneš, takoj počne. In da se ne bi kaj tazga zgodil v primeru nesreče, da bi imeli ta jekleni oklep pod tlakom, istočasno pa bi ga neka poškodba, recimo neko špikljena, ne, in bi potem lahko počul, ne, je zato konkretna jeklena posoda obdana še betonskim hramom, to je pa preko armiran beton, debeline nekako 80 cm, strahovito armiran beton, to je sigurno najmočnejša zgradba v Sloveniji. To je veliko hujiške bunkeri. Ne. Ta zunanja posoda je projektirana celo zato, da se vanje lahko zaleti reakcijsko lovsko letalo. Ti bi sicer ta hram poškodovalo, ne, ampak ni pa narejen za džambođe, da ne bi domislo. Ne. To, ker to ni vojaški objekt. Ne. Še vedno je to civilni objekt, vendar je ta kriterij bil že upoštevan v času projekta pred 30 leti in več. Ne? Tak je bil takrat kriterij. No, torej taka vrsta elektrarne, kot je omomije na svetu, kot sem rekel, ne bi pogosta ne? In deluje recimo zelo zanesljivo, ker je zelo malo verjetnosti, da bi radioaktivne snovi iz reaktorja lahko ušle v okolje. Ne? To je velika prednost tega tipa elektrarne. Reaktor sam, torej ta tlačna posoda, je visoka okrog 12 metrov, premjera okrog 4 metre in v tem prostoru, ki mu rečemo sredica, ki nekako visi znotraj posode, so zloženi gorivni elementi, ki so videti kot nekakšni snopi celi. To bom potem tudi pokazal na fotografiji in takih snopov je od 121 v našem reaktorju. Tipično je nekaj toliko. Vsak od teh snopov je pa izdelan kot tenk, vsak od teh celi je pa delan kot tenka celka, približno debelina svinčnika, debelina stene okrog 1 mm. In znotraj so pa zložene tabletke urana. To so pa tiste take, kot sem jih tam lepo pokazal. Ne? Tam ti so modelčki železa,
v resnici pa tu noter ni kovinski uran, ampak je uranov dioksid. Veste? Uranov dioksid namreč je keramični material, ki je neprimerno bolj kemično odporen in tudi neprimerno bolj odporen na visoke temperature kot kovinski uran. Če se spomnite, smo vedno pri fiziki pa pri kemiji smo delali poskus, da smo košček natrija vrnili v vodo, ne? Spomnite tega. In potem se je tam voda penila okrog, ne? In tisti, ker se je penil, ne? Je bil pa vodik, zato ker natrij se je spajal s kisikom, ki ga je imel iz vode, ne? In kot prost plin je ostajal vodik. Glejte, če bi kovinski uran pri visokih temperaturah prišel v stik z vodo, bi se zgodil isto, ne? Bi se spajal, bi imel za svoje gorenje kisik iz vode, ostajal bi vodik kot prost plin, a ne? In bi imel na lepem eksploziven plin v reaktorju, ne? Ki bi se pomešal z vodom, z zrakom. Prosim. A ni v hramu tudi malo vodika? Ne, ne. Bog ne daj, ne sme ga nič biti. Ker je eksploziven plin, ja, vem, ampak... in so noter vso posebne naprave, ki tisti vodik lahko odstranjajo, če treba. Ga se žigajo sproti. Ampak to se pričakuje samo v primeru, če bi se zgodila neka nesreča. Drugač, normalno nobenega vodika noter. Vodika ne sme biti. Vodik je dodan primarni vodja, veste. Vodika je večkrat malega dodan v eni sestavini, v eni kemikaliji primarni vodi, zato da oksidira kisik. Ne? Zato da tisti kisik ne more povzročati korozije. To je kot dodatek samo. No, zdaj tele palce, ne? Jasno, je treba vsake počasa menjati, oziroma cele gorilne elemente se menja. En cikl obratovanja traja zdaj 18 mesecev in na vsakih 18 mesecev zamenjajo približno eno tretjino vseh gorilnih elementov. Ne? Se pravi, en gorilni element preživi v reaktorju 3x18 mesecev. Pa gre pa ven, je izrabljen in takrat v njem pade koncentracija tega, bi rekel, urana 235 od tistih začetnih recimo 5% na, ne vem, 0,5% recimo, pa še manj, ne, še pod koncentracijo naravnega urana gre, ne. Ampak povprečna koncentracija v celem reaktorju je pa seveda višja, ne, to, ker vedno dodajamo sveže gorilne elemente, ne, reaktor na naravni uran ne bi delal, ne. No, zanimivo je, a veste, če bi šli preračunati, pa ne, kakšna, bi rekel, količina energije se v enem letu sprosti iz tega goriva, ne, in bi šli potem po tej slavni Einsteinovi enačbi mc kvadrat zračunati, kakšen je tist m, bi ugotovili, da je masa ravno 1 kg. To se pravi, da bi se dali stehtati, ne, če bi vse gorilne elemente, ki je noter natančen stehtal in potem, ko bi ven vzel še enkrat stehtal, bi ugotovil razliko približno 1 kg. To bi se dejansko dalo ugotoviti, sam tega niče ne dela. Ne. To je eden od redkih efektov, ki bi jih lahko tako besedno na tehnici ugotovili. Ne. Da drži Einsteinova mc kvadrat. Ne. Čeprav samim delovanjem reaktorja, on poje, nima to nobene zveze. Ta mc kvadrat velja ravno tako, tudi če bi premog kuril. Ne. Karkoli, ne. Tudi tam se zgodi nek mc kvadrat. Ne. No, sam da nam o tem ni treba razmišljati. Svež gorilni element izgleda takole, ne. Približno 4 metre visok, lahko ga primeš z rokami. Uran je tako malo reaktiven, da ga lahko tudi golega držiš z rokami in nobene nevarnosti. Te ljudje zdaj, da ga inšpicirajo, pregledujejo vse te palčke, ne, kako izgledajo. En tak je gorilni element, ki je vreden približno pol milijona dolarjev, nekaj tazga stane eden. Torej, nakup novih gorilnih elementov je kar strošek, ampak predstavlja pa zanemarljiv strošek v primerjavi s proizvedeno energijo. Veste, elektrarna, kot je Krško, v enem dnevu naredi približno za 1 milijon dolarjev elektrike. Vsak dan. No, zdaj pa ena zelo pomembna stvar, vedete. To je pa zdaj ena zadeva, ki je pa fizikalna, ampak jo skušam tako predstaviti, da bi to bilo res enostavno razumeti. Zakaj je tlačno-vodni reaktor stabilen? Namreč večina ljudi vedno najprej podvomi, da reaktor ne more eksplodirati. Ne? In je zelo težko dopovedati, da dejansko reaktor ne more eksplodirati in da sam sebe uravnava. Zadeva ni komplicirana, gledajte. Mislite si, da je tole, tukaj en košček vode, ki ga gledamo in da reaktor nekako deluje. Rekli smo, da se mora vsak proton, ne, vsak neutron se mora upočasniti. Ne? Zdaj si pa mislimo, da se na tem mestu, ker je kot neka mini eksplozija narejena, ob cepitvi se je rodil nek nov prost neutron.
ki je imel ta hip ob rojstvu, je imel tako le hitrost pa smer. Te rdeči krogci pa ne bodo protoni. No, zdaj si pa mislimo, da se je na tem reaktorju zgodila neka motnja in da se je v reaktorju povešala temperatura. Zdaj, česarkoli, kakršnakoli razloga. Recimo zato, ker smo iz reaktorja vzeli manj energije. Ne? Recimo, da smo iz njega potegnili manj energije, te turbina potegnila iz njega manj energije in se je temperatura nekoliko dvignila. Poglejmo, kaj se bo zgodilo. Gledajte. Če se temperatura tele vode zveča, ne, bo nalepan ta prejšnji košček vode postal malo večji. Ne. Se je razširil, ne, to poznamo, voda se ob segrevanju širi. Ne. In ta nevtron, ki je moral prvotno do upočasnitve narediti tako pot, ne, bi moral zdaj narediti daljšo pot. Oziroma bi za to porabil daljši čas, tako rečemo. Ne. Oziroma, če spet rečem, v istem času se rodi manj za cepitev upočasnjenih nevtronov. Ne. Manj nevtronov se upočasni v istem času. Je tako. Ne. Če se pa to zgodi, ne, torej, če se število nevtronov zmanjša, jih bo pa zdaj manj povzročal naslednje cepitve. Če jih bo manj povzročal naslednje cepitve, bo manjša moč reaktorja. Moč reaktorja namreč je točno sorazmerna številu cepljenih jeder. Če se bo zmanjšala moč reaktorja, se bo pa spet zmanjšala temperatura. Torej, reaktor je čisto sam od sebe prišel nazaj v prvotno stanje. Ne da bi mi nekaj naredil. To je podoben, kot če se vozimo po cesti z avtom, ne? Potem pa pride ovink, ne? Mi volan zavrtimo in vsi vemo, da je ovinka konc, volan lahko spustimo in se lepo zavrti volan nazaj in gre avto spet naravnost. Ne? Zato, ker je ta krmilni mehanizem tako narejen, ne? Da je da avto vrača v prvotno stanje. Tista nastavitev teh vzvodov spod je taka. No, v reaktorju imamo pa take trike. In to je eno od najlepših trikov tlačno-vodnega reaktorja. V resnici so pa v reaktorju med seboj trije neodvisni takile mehanizmi, ki imajo, kot rečemo, negativno povratno zanko, ne, ki vsi vračajo reaktor v prvotno stanje. Tako da sta še dva taka. Ne. Sam tega le nekak najlažje razumeti. Torej, tlačno-vodni reaktor je stabilen. Vete, tudi če bi recimo v reaktorju prišlo do neke nesreče, ki bi voda ven stekla, je čist jasen, da bo reaktor sam ugasno, pa krpol bomo naredili. Zato, ker reaktor brez moderatorja ne more delati. Ne. Torej, ta vrsta reaktorja ima že v svojem fizikalnem konceptu zagotovljeno varnost. Ne. No, tudi nekaj podobnega kot tole imamo v vrelnem reaktorju. Vete. Pri vrelnem reaktorju pa tako, da imamo tist prostor vode ves čas polno mehurčkov. Ne. Tisti mehurčki potem grejo ven in postanejo para, ki poganja turbino. Ne. No, zdaj si pa mislimo, da se zaradi neke kakršne koli motne na lepem povečala moč reaktorja. Prišlo nekaj narobe, se je moč reaktorja samo povečala. Če se je moč reaktorja povečala, bo več vode izparil, bo več mehurčkov. Če bo več mehurčkov, bo manj vode. Ne. Pomeni, da bo moderacija slabša, to, ker moderira se samo praktično v vodi, v pari pa zelo malo, ne, ker je tam zelo malo vode v pari, ne, mehurčki. Slabša moderacija, manj bo počasnih nevtronov, manj bo cepitev in spet bo manjša moč. In reaktor spet sam sebe vrne v prvotno stanje. Neodvisno od tega, veste, da bi karkoli kdo počel, da bi neke palce dvigal pa spuščal, ne, ali karkoli počel reaktorjem, to se čisto sam se urejuje. Ne. To je krasna lastnost teh vrst reaktorjev. No, zdaj si poglejmo pa še, kako deluje parna turbina. Povedzimo pa še, če bo treba še kaj pogledati. Vete, parna turbina v taki elektrarni kot je Krško je zelo veličasten stroj. Ne? Turbino sestavljajo pravzaprav trije taki rotori, rečemo, ki so postavljeni tukaj po treni v hiši. En je tule, potem je ta rotor, pa še en je tam zadnji pod tem kablom. Parna turbina deluje pa zelo enostavno. Tista para, ki gre z uparjalnikov, pride po ceveh, tukaj do nekih šop, to so neke oske špranje, kjer se hitrost pare zelo poveča, približno skoraj zvočna hitrost, in te hitri curki pare udarijo pol na lopatice teh vrtljivih koles. Ko gre para skozi en venc teh koles, ki mu rečemo gonilnik, gonilno kolo, še ni izrabljena, pride v druge meljoče lopatice, kjer se spet zasuka, spremeni njena smer,
In ker te lopatice, kot vidite, tudi tvorijo med seboj neke šobe, se hitrost pare ponovno poveča, se pospeši para in spet gre na naslednje lopatice vrtečih se koles. Ne? In tako potuje od kolesa do kolesa. Ne? Vstopa tukaj v svežini in teče potem na obe strani. Kolesa so seveda vedno večja, zato ker se para ob svojem razširjenju, mislim, ker pada tlak, se pa para poširi in potrebuje več prostora za pretakanje. No, tole v sprednju je generator, ki ima približno skoraj 800 kW moči. To je zelo velika zadeva. Generator deluje tukaj dinamo na biciklu. To deluje pač na osnovi tega velika nabitja, sekajo magnetne silnice, ki daje nek elektromagnet. Ne? No, te naprave tukaj so pa še razni toplotni menjalniki. Torej, če bi pogledali neko termoelektrarno, veste, ne bi videli nobene bistvene razlike. To je v bistvu termoelektrarno, to je nič dramatičnega. Ne? No, zdaj pa še pogledamo takole z vrha na jedrsko elektrarno Krško. To je pomembna elektrarna, ker daje zelo velike elektrike, ne? Kar 40%. No, tule je zgradba reaktorja, v tele zgradbi so turbine, tukaj spodaj je generator, Sava teče mimo elektrarne, tule je zajezena, da imajo stalen vodostaj, ker na tem mestu črpajo 25 kubičnih metrov vode na sekundi, ki teče po podzemnem kanalu skozi kondenzatorje in potem nazaj v samo podjezo. No? In edina sprememba v naravi, ki jo je mogoče dejansko izmeriti, je to, da je tale voda pod jezom približno za 2 do 3 stopine Celzija toplejša kot voda nad jezom. Sevanja ni, veste, sevanja praktično ni čisto nobenega. Človek, gledajte, ki bi živel leto in dan, kot se temu reče, na ograji elektrarne, tule, kjer je najbližji reaktorju, to je približno 100 metrov razdalje, bi v tem času, v enem letu, dobil od reaktorja tisočkrat manj sevanja, kot ga dobi kar iz naravnega okolja. Ker v naravnem okolju je sevanje so prisotno, kot kozmično, kot zemljsko. Ne? Torej, sevanja iz reaktorja ni. Reaktor namreč je spravljen v blazno globokih, preko nekakih komorah, betona, jekla in tako naprej. No, zdaj bom poskusil najdete nekaj posnetkov, še da bom pokazal, kako zgleda znotraj elektrarne. Tole okrog bi pa rekel, da to so pa sadovnaki. Hruške pa jabolka, kombinata Krško. Torej, če bi imeli na istem mestu, veste, ne, pa niso lepa, ampak niso tako velika. Recimo v šesar je tamska, ne. Kaj pa to tle spodi pri desno v distokah? To, ja? Tole, to so pa pomožni hladilni stolpi. Sava namreč ima običajno pretoka več kot 100 kubikov na sekundo. Ne? Elektrarna je pa projektirana točno na 100 kubičnih metrov vode. Ampak polet se pa zgodi, zlasti avgusta pa septembra, da včasih padajo pretoki celo na 50 kubikov na sekundo. In takrat elektrarna ne bi mogla delati s polno močjo in si potem pomagajo s temi hladilnimi stolpi. To so ventilatorji? Ja, no, so ventilatorji. Ja. V teh so ventilatorji. To občasno deluje, to ne deluje stalno. No, to sem še hotel reči, vedete, če bi na istem mestu, kot je ta elektrarna, imeli elektrarno na premu, bi bila ta bilo ogrevanje Save popolnoma enako, ampak tudi okrog pa ne bi bilo tako lepo zelen, ampak bi bilo tako delično okrog bilo vse črno, od deponij premoga. Ne? In potem še daleč bolj delično okrog bi bilo pa vse sivo od pepela. Ne? Pa od izkušnjih plinov ne bi špecej poškodovanih gozdovih na okrog. No, zdaj bi pa poskusil najdete še nekaj fotografij od Krškega. Preden bomo šli pogledati, kako deluje naš reaktor Triga. Da smo mogoče zanima raziskovanje reaktor, me zdaj najprej najdel še nekaj fotografij od... Tukaj, da, tole. No, to je pa zdaj pogled znotraj zadrževalnega hrama elektrarne. Vete, tole je posnetek s pomočjo takozvanega tega fisheye objektiva, ne? Širokokotnega, z enega balkona, ki je v bistvu tako tak kot tale. Ne? Zato se tale ograja z skrivljenjem. Tole je en uparjalnik, tole je drug uparjalnik, to sta dve zelo visoki posodi, okoli 20 metrov. Tole je čas remonta, reaktor je pa tu spodaj, v neki, reku,
betonski komori, ki je obdana z nerjavnim jeklom in je v času menjave goriva poplavljena z vodo. Namreč gorivni elementi so hudo radioaktivni in jih menjujejo tako, da vse skupaj zalijejo z vodo in jih premikajo pod približno 6 metri vode, kar je dovolj, da se sevanje popolnoma absorbira. Ljudje ne potrebujejo nobenih skafandrov, ki je tazga. Ne? Te ljudi, ki jih tukaj vidite, so vsi oblečeni v belih zaščitnih oblekah, vendar jih ta obleka ne ščiti pred sevanjem, ampak samo pred kontaminacijo. To so iste obleke, kot jih kupimo v trgovinah za pleskanje stanovanja, veste, za par $100 in jih poenkratni iz papirja so, ne, in jih poenkratni uporabi odložijo. Kaj pa tista voda, ki potopljena reaktor naredijo? Tista voda, jo samo pretoča, ta voda nič reduktivna. Voda sama... Voda ne more biti, ne? Ne, voda sploh ni reduktivna. Voda, tista voda reciklirajo. Mislim, jo iz ene posode pretakajo v drugo. Kadar jo rabijo za menjavo goriva, jo pretočijo v ta bazen. Sem še nekaj pokazal, sem pa še boljši. Je malo več težke vode enot, ne? Ne, nič. Ne, ne, na, ni, ne, zanemrljivo. Nič, ni. Mečken tricija se pojav. Težke vode ne se ne pojavlja. Neki tricija se pojavlja, ampak drugega pa ne. Ampak med menjavo goriva nič, zato ker takrat ni nobene reakcije, ki bi lahko tvorila težko. Takrat reaktor miruje. Ne? To pa zdaj pogled z vrha izpod kupola razdrževalnega trama, da ta bazen za menjavo goriva, oziroma votlina za menjavo goriva. Ete, reaktor je na dnu te votline, v neki svoji lastni betonski komori, tako da svojo zgorno breko prirobnico sega ravno do roba. Ta prirobnica je gor privijačena, a ne? In kadar menjajo gorivo, najprej to prirobnico odvijajo in jo postavijo semle, gledajte, ta pokrov, ne? Potem pa ves ta volumen, tule, kar vidite, modrikasto, zalijajo z vodo. To je voda, ne? To je izjemno čista voda, zelo očiščena, tako da se skozno dobro vidi in s tole napravo, ki je nekakšno dvigalo, pravimo stroj za dvigalo, za menjavo goriva, bo vozil takole po tračnicah, po koordinatah, bolj kot na milimeter natančno. Ne? Tako da se lahko postavi točno na vsak gorivni element, na pozicijo, točno, in potem se že dol z takim drogom, prime gorivni element, ga dvigne ven iz reaktorja, potem ga položi v horizontalno lego, spodaj na dno te komore, in ta komora je pa povezana kot vezna posoda preko enega, preko ene cevi, sosedno zgradbo, v kateri je pa še en bazen, kjer pa shranjujejo zgorelo gorivo. Tisto gorivo, ki je že bilo uporabljeno in tiste gorivne elemente tako vsa tja prestavijo. Ne? Potem, ko ta postopek končajo, tle vmes zaprejo nek velik ventil, ne? Da spet ločijo te dva bazena med seboj, te vezni posodi, iz tega bazena izčrpajo vodo v nek rezervar, kjer je ta voda potem razpolago za drugič. Ne? In ko je vse skupaj osušeno, reaktorsko pokrov spet privijačijo na posodo in potem preko cele te votline položijo še debele betonske bloke, da je to spet čist zaprto. Ne? Tako da reaktor sam, če bi pogledali od zunaj reaktorske zgradbe, je čist nekje dolj pred tleh. Ne? Ni tako, kot bi, kot smo pri naslednjih na nekaj zraku. No, ampak, da tisti izrabljeni elementi so vsako radioaktivni. Ja, prezlomno. Kaj je z njimi? Noter, se skozi govori o srednje nizko radioaktivnih odpadkih, nikoli pa o visoko radioaktivnih, ki so največji problem. Zato, ker zdaj z njimi nimamo čist nobenih skrbi, namreč te gorivni elementi bodo ostali v bazenu do konca življenjske dobe elektrarne in računa se znotraj Evrope, da bodo takrat zgrajena v Evropi regijska odlagališča goriva. Ker vsi, nobeden ne mara, da bi imeli recimo v 20 državah Evropske zveze, recimo kamajedarske elektarne, ne, vsaka svoje odlagališče, ampak manjše število, bolj varovanih, bilo bi pod zemljo in za manjšo ceno, v bistvu, zato ker bi to zgradili za več držav skupno. Tukaj so ti visokoradioaktivni odpadki, koliko pa je voda topla? V tistem bazenu? Ja. Voda ima preko mičken več kot sobno temperaturo. Ker voda je hlajena ves čas, teče skozi ne, preko toplotne menjalnike, ne?
kristi so, so še topljene oziroma? Ja, še oddajajo neki toplote. Ta toplota, bom rekel, eksponencialno pada. Ne? To bom rekel, čez eno uro po tistem, ki jih vzamejo reaktorje ven, ima recimo še, ne vem, mogoče 0,5% prvotne moči, ampak že to po enem dnevu je ta toplota mnogo, mnogo manjša. Toplota ni problem, prosim. Zdaj, gorivo ni bilo radioaktivno, ne, to, ko je pa dogorjelo, pa je. Tako, zato ker takrat pred tem gorivo ni vsebovalo nobenih razcepnih produktov, ampak samo uran, ki je malo radioaktiven. Potem, ko pa se gorivo cepi, ko se uran cepi, ja, nastanejo pa visoko radioaktivni produkti, ne? In tisti, ampak so ostali vsi znotraj teh palčk, ki so še ti kamor. Ali ima nek plinov? Ne, plinov ni dost. So tudi plini, ampak ni dost plinov. Še gospod, da te nadzati tega. Mene pa zanima, kako mislijo iz teh bazenov potem prepeljati v skladišča? Aha, na zelo nastavno način, gledajte, ko te gorivni elementi držijo tukaj noter po 30-40 let, so potem samo še malo radioaktivni. Še vedno so toliko radioaktivni, da človek ne bi smel zraven hoditi, ampak takrat te gorivne elemente naložijo v lekene kontejnerje, ki imajo odkopanih 50 ton recimo, ne? In imajo takole debele stene. Ja, samo, ko bo jedrsko elektrarno zaprli, najbolj ne bojo, če, mislim, bo delala še en dan prej, ne? To pa najbolj ne bojo še 20 let, če to gorivo, to gorivo bo še po koncu, preko delovanja elektrarne, še precej časa v bazenu. Aha. To ni tako, da bi kar naslednji dan, ki bodo zaprli, da začeti pa ven voz. Izvor neutronov. Ja. Kjer je in kako blizu je teh celk in če se te, če sem prosil, iz nerjavnega jekla celke, celke so iz cirkonija. Če se poškoduje, a cirkonija? Celke so iz cirkonija, ja, ker cirkonij ne absorbira neutronov, ne. Tudi nerjavno jekla so včasih imeli, samo je cirkonija boljši. To je neutroni, imajo svoj izvor vsakokrat, ob vsaki cepitvi uranovega jekla. To že ko vrža reakcija, vendar na samem začetku. A ja, na samem začetku. Na samem začetku elektrarna ima svoj izvor neutronov. To so določene snovi, ki ob svojem radioaktivnem razpadu sproščajo neutrone. Tako da imajo nek definiran izvor, s katerim elektrarno štartajo. Ampak potem, ko je pa gorivo enkrat že preko uporabljeno, ne, je pa v gorivu toliko radioaktivnih razpadov, ki tvori tudi neutrone, da takoj prideš do začetnih neutronov. In ta obogaten uran, oziroma ja, ta vrednika, so tako imenovana rumena pogača, oziroma... A ne, rumena pogača, če se vrnem kjer nazaj, gledajte na tele slikce, se spomnite, da tisto, kar smo prej gledali, ne je do rumen. Ne, ne, to je bila sama ruda, ne, kot sem... Ja, ampak je tista luda je v bistvu... Kje imam to sliko? V žerostno vrhu so povrili o njelu, kaj? Ja, vse je. Vete, tale... Tole, tole krivimo do menga, a ne? To je uranova luda U3O8. Uranov oksid, U3O8. In ta oksid je rumene barve. In jaz sem tudi držal recimo tam iz žerostnega vrha košček uranove lude v roki in vidiš dejansko v njem take rumene žilce. To je tisto, kar je uranova luda, uranov oksid. Samo da je v uranovi ludi, preko je ogromen kamna pa malo urana. Ne? V bistvu moraš tam na tisoče ton kamna razviti, da dobiš ven nekaj uporabnega urana. Ne? Ja. Zakaj se sploh začel ta projekt Žirovski, to ne razumem? Ja, zato, ker leta, takrat v letih, ko je prišla prva ideja z elektrarno Krško, na svetovnem trgu ni bilo toliko urana, da bi ga sploh lahko kupil. Samo država, ki je imela svoj uran, si je lahko privoščila jedrsko elektrarno. A zdaj drugače? Zdaj pa tako, torej takrat, ko je bil jedrski razvoj zelo velika v sponu, je, da je potekalo po svetu zelo veliko iskanja uranove rude. In so je našli ogromno v Kanadi, v Avstraliji, pa v Gabonu tudi. Ne? In je cena tega urana na svetovnem trgu zelo padla. Zato, ker se je čez nekaj desetletij pa ustavila gradnja novih reaktorjev. V tam v 80-ih letih se je gradnja novih reaktorjev ustavila, rudnikov je bilo pa zelo odprtih in je komercialna cena padla. In ker je ta cena tako padla, je bilo cenej rudo kupiti, kot pa kopati v Žirovskem vrhu. Tam je še vedno. In je torej francoska firma, ki želi postati svetovni monopolist, se je pred kratkim zanimala, ne, če bi mi ta rudnik prodali, torej, če bi Slovenija ta rudnik prodala.
kako bi bilo. Mislim, da ne. Tukaj, veste, to je, ta firma je hoče postati monopolist, ne, hoče čisto vse vire urana na svetu nadzorovati. Tako kot hoče, ne vem, vidiš petrolijem ali Texaco, ne, imeti pod kontrolo vse petrolejske vrelce, recimo tam pa tam. Tudi da, pa vi ste rekli, to je uranov dioksid, ki se vredno potem sitra na nek način na te, te tabletke, ker je to po vstopu keramike. Ja. Vendar še nekaj, ta uranova ruda vsebuje tudi radi, ker koliko vem, sta zakonca ni bila radi iz uranove runde. Nekaj iz uranove runde. Vede, pot je takale, sam ne moram pa narisati. Celokna pot je takale. Tukaj le, dobijo najprej, dobijo v rudniku, ne, dobijo U3O8, takole, ne. To dobijo v rudniku. Tole potem z neko kemijo pretvorijo v uranov heksafluorid, v UF6. Zakaj pa? No, to je namreč plin. Uranov heksafluorid je plin. Ne? In potem ta plin napeljajo v plinske centrifuge. Plinska centrifuga je drugega kot vertikalna cev, ki se zelo hitro vrti. Se vrti tam s hitrostjo 10.000 vrtljajev na minuto in to je cev približno tazga primera. In potem pa v to cev dovajajo uranov plin noter, takole. No, kaj si pa mislite, da so tele rdeče pikce, recimo uran 235, mislim, UF6, kjer je vnot uran 235, ne? Tele črve pikce pa ne bodo uran 238. Ne? Tukaj imamo zdaj množico, knot prihaja črnih, pa rdečih pik, z teh rdečih je manj. Ne? Ampak, gledajte, tale je za 3 težji od tega. Ne? In ko se to tako hitro vrti, se več teh črnih pikic nabere tukaj po vodu. Ne? Tukaj jih je več kot rdečih, ki se držijo ven na sredini. Potem pa iz sredine ven sesajo obogaten uran. Ampak v enem koraku se malo obogati, tako da moram biti teh centrifug ena za drugo na stotine. Oprostite, ampak ja. Te še rekel, da je uranov heksafluorid. Ja, to je plin. To je uranov heksafluorid. Se uvaja v centrifugo. V centrifugo, ja. In fluor potem, to potem razpade? Ne, čisto nič. Ta uranov heksafluorid, ki ga dobijo ven, gre spet potem v nek kemičen postopek, ne, kjer iz njega dobijo spet uranov dioksid, UO2. Samo da v tem primeru je to obogaten uran. To se pravi, začeli smo z UTO8, smo prišli na uranov heksafluorid, ki je potreben za obogatitve, a ne? In potem gre ta uranov heksafluorid v kemijo, spet pa nek poskemičen postopek, ki iz njega naredijo UO2, ki je prah. Iz tega praha sintrira tablet. Tukaj dejansko potem, če prozorna centrifuga, ločuje uranov heksafluorid, ne uran. Ja, ločuje molekule heksafluorida, v katerih so v enih molekulah atomi uranov 235, v drugih pa uranov 238. Vidite pa o tem, ker fluor nima izotopov. To je draž nekaj vedel. Ja. Teža ali fluora ali urana. V tem primeru je to, to je, te centrifuge so najboljša možna rešitev, prej se uporablja plinsko difuzijo, ki je, rekel, bolj potraten postopek. To je boljši postopek, sam tehnološko bolj zahtevo. Tam ne nekaj še vprašanje, ja? Koliko do sedaj poznanih salov korana je še izrabljen? Urana je še ogromen. Ogromen ga še. Veste, te zaloge urana so stvar ekonomske definicije. Ne? Recimo, Slovenija trenutno svojega urana ne izkorišča, zato ker je predrag. Ne? Ampak imamo ga pa ocena približno za 2 jedrske elektrarne tipa Krško. Za 2 življenjski dobi, torej za 2 življenjski dobi elektrarne, tako kot je Krško. To je bil postopek za obogatitve urana. Ja, to je postopek obogatitve, ja. Kje zdaj, se pravi, ne, če zdaj mi to dobro, vrenci še vrste zdrava, ampak ja. Kaj je zdaj tisto, kar Iračani, recimo, urana? Iračani so pa obvladali to tehnologijo. Oni imajo tehnologijo plinskih centrifug. To se pravi, oni lahko naredijo Iranci. Enkrat, a veste, stvar je o tem, če imaš enkrat, recimo da imaš 1000 teh centrifug. Če jih postaviš lepo eno za drugo,
ne, da je na konc izredno visoko obogaten uran 235. Ne. Če, to, če prideš do obogatitvijo, tam na recimo 90% in več, narediš lahko jedrsko bombo. Ne. Če pa te centrifuge uporabljaš po bolj vreku usporedno, ne, pa lahko večjo maso urana obogatiš, ampak do nižje obogatitve. Te, ista tehnologija ti omogoča oboje. Koliko stopen pa treba recimo za 5% obogatitev? To so kar tisoči stopen, zelo velik. Ne? Tukaj je ta masna diferenca, tukaj je zelo mečkena. Ta razlika v masi je strašno mečkena. To je manjkaj procent, ne? Če računaš zravno, pa še normalno. V Slovenijo pride dobavljeno gorivo v obliki palic, že ne? V obliki gorivnih elementov. Ne tablet. Ne, ker zdaj sem videl, da je cel zamašena, začepljena, ima še neko zmetno odprkodnika. A, to je pa zato, da te tabletke lepo enakomerno skrpiščijo. Ja, da ne da ti elektroni prazno. Te, če... Ne, ne, ne zato. Samo zato, za termični dilataciji same tabletke. Ne, za neutroni, a veste, ne vidijo ne tablet, ne vidijo ne cirkonija, biti ne vidijo vode. Cirkoni drvijo okrog po praznem prostoru, torej toč. Sem pa kjer srečajo kakšen, rekel, proton, a ne, in se upočasnijo. In potem najdejo svoje jedro v urana 235 in ga cepijo. In ta voda vzema toploto iz stene gorivnega elementa. Tako, natančno tako, ja. No, prej sem rekel, da bi še, da če bo zanimalo koga, kaj se dogaja s tistim nesrečnim Černobilom, tu lahko, da mogoče zdaj za en majhen predah skočimo na raziskovalni reaktor Triga, ki ga imamo v Sloveniji že 40 let, mogoče to pojasnem v par besedah, pa pa lahko dajemo spet nazaj na, mogoče na Črnobil, če se vas bo zanimalo. Če ni še preveč vsega. Sam da tole najdem. Če se vam bo zdel, da že predolg traja, začnite žvižgati. Glede, tukaj je pa zdaj slika raziskovalnega reaktorja Triga na Brinju pri Ljubljani, ki stoji tam že okrog 40 let, to je enaka značilna zgradba, je lepa. Notar je pa v bistvu zelo enostavna reaktor, ki ga tukaj vidimo od zunaj, torej kakšen Triga od zunaj, ne? To stoji v tej zgradbi, samo za predstavo velikosti. Bolj, da si pogledamo prerez tega reaktorja. Vete, ta reaktor je v prerezu pokončna cisterna iz aluminija, ki je zabetonirana v takve betonski blok. Ne? To je premjer cisterne okoli 2 metra, nekaj takega. Globina vode je po sredice 5 metrov, pa še malo spodi, cela cisterna je okoli 6 metrov in to je čista varna voda, veste, ne žuzga. To je zelo zanimiv reaktor, zato ker ima zelo posebne gorivne elemente. Namreč, te gorivni elementi, ki jih tule vidimo, to je to naravna velikost. V resnici so te gorivni elementi približno 4 cm primera in takole dolgi, take palce so. In v tem reaktorju je vsega skupaj samo 2,5 kg urana. Vendar pa je bolj visoko obogaten kot v Krškem. Imamo pa obogatitev tam 80%, nekaj tazga. Zanimiva lastnost tega pa je, da je tukaj uranov dioksid, v teh palcah zmešan skupaj z moderatorjem. Torej, ta voda, ki je v bazenu, tu noter, sploh ni moderator. Torej, nekoliko tudi deluje kot moderator, ampak glavni moderator je zmešan skupaj z gorivom v obliki cirkonijega hidrida. Torej, ene spojine cirkonija z vodikom. In je tu noter, v tem hidridu je ogromen vodika, ki je odlični moderator. Ne? No in ker sta tukaj gorivo, in ta moderator, dobesedno sklopljena, ne, neposredno v kontaktu, ima ta reaktor izjemno močan ta efekt, ki se ga prej pri vodi razlagal, ne, da če se voda malo razpne, potem reaktor takoj zgubi moč. Ne. Pri tem reaktorju je ta efekt zaradi te zgradbe goriva tako močan, da je ta reaktor tako, rekel, trotel zihar, da se sploh ne more pokvariti. In takih reaktorjev je na desetine po svetu, v centrih mest, na univerzah, tudi na Dunaju ga imajo, sred mesta, sam da večina osvicev tega sploh ne ve, zgradbe verjetno da zastirali tam. Vrsiki, polno jih je po svetu, desetine, mi smo ga dobili kot donacijo ameriške vlade. Torej, ta reaktor ima lahko moč največ okrog 250 kW, naš. Drugi so še močnejši taki, podobni, z istim gorivom, ne, imajo pač več goriva. In reaktor je zanimivo tudi sposoben za uporabo, za zelo je prirejen znanosti, ne?
Zato, ker se ga da hitro ugašati, hitro poganjati, potem se da po teh cevih, gledajte, se da spuščati v reaktor razne vzorce, od kovinskih do bioloških. In najbolj pomembno pri tem reaktorju je, da ima velik nevtron. Namreč nevtroni so tisto raziskovalno orodje, ki ga rabiš, ne, ker nevtroni, zato ker nimajo naboja, lahko kot delci podrejo do jeder snovi. Z elektroni pa s protoni to ni mogoče, ne. Z nevtroni pa lahko to, ker nimaš naboja, podreješ do jeder snovi in lahko ugotavljaš njihove lastnosti. No, v tem je pomen tega reaktorja. Obenem ta reaktor tudi omogoča izdelavo umetnih radioaktivnih izotopov. Skratka, neke snovi, ki niso same po sebi radioaktivni, obsevaš z nevtroni in potem postanejo recimo radioaktivni izotopi. Tako se da recimo s tem delati izotope, ki jih potrebuje Onkološki inštitut recimo, ali pa ki jih potrebujejo pri kakšnih drugih raziskavah. Ne? Za nas je tudi zelo pomembno zato, ker omogoča šolanje ljudi, torej za upravljanje tudi jedrske elektrarne. Ljudje se prvi srečajo z reaktorjem, s tem, ki je tako enostaven, da se ne more nič pokvariti in ga poskušajo upravljati. Ne, ne more nič narediti narobe. Tudi, če naredijo kaj narobe, bo reaktor samo enostavno ugasnil. S tem reaktorjem se da izvajati celo, da je to besedno, ekstremne preizkuse. Vete, tudi ta reaktor ima štiri regulacijske palice, to so ene od teh palice, ki je poln liter. Vmes so tudi ene regulacijske, torej tiste, ki jih lahko potegneš ali pa spustiš nazaj v reaktor in ki posebujejo absorberje. Ne? Tukaj je pa tako narejeno, da se da ena od teh regulacijskih palic s pomočjo stisnenega zraka, veste, izstreliti iz reaktorja tam v zelo kratkem času, v par milisekundah, jo vrže ven, stisnen zrak in tist hip postane ta reaktor, bom rekel, izredno reaktiven. Ne? Ker mu zdaj ena regulacijska palica manjka, ne? En absorber mu manjka, se mu za milisekundo poveča moč do iste moči, kot je na Krško. Ampak samo za milisekundo. Ne? Potem pa ta povratni efekt, ko se gorivo segreje, v trenutku reaktor ugasne. In zakaj to dobro? To je zelo pomemben, zato ker lahko dobiš pulze nevtronov in z njimi recimo dosežeš neverjetno visoke gostote nevtronov in lahko preiskuješ razne fizikalne fenomene. In ta puls se na reaktorju vidi prav neverjetno lepo. To je pa slika pulza v reaktorju. Namreč, to je pa res, rekel, lepo zavideti. Takrat, ko reaktor deluje, ne samo pri pulzu, ampak kada reaktor deluje na večji moči, sledi noter neka taka zelo skrivnostna svetloba. In gospod Čerenkov in Rus, ki je to odkril, je dobil zelo Nobelovo nagrado. To je pa res, rekel, zelo lepa zanimiva zadeva. Namreč, vic je v tem, da takrat, ko se dogajajo te reakcije znotraj reaktorja, se pojavljajo delci, večinoma elektroni, ki imajo hitrost, večjo od hitrosti svetlove. To se nam ne sme zdi čuden, namreč hitrost svetlove je skrajna limita, ki velja za vakum. Ampak tukaj imamo pa vodo. In v vodi se je pa hitrost svetlove manjša, ne? Ravno za lomni količnik. Zato vidimo te palce, če takom vodo ukrivljene, ne? To je isti efekt v bistvu. No, in zdaj, če se pa te elektroni gibljajo v tej vodi s hitrostjo, ki je pa večja od lokalne hitrosti svetlobe, nastane pa isti, rekel, fenomen, ki ga tudi vsi poznamo, recimo, isto, kot se reče, preboj zvočnega zidu. Ne? Če letalo, ne, navišem tako letalo, recimo, ne, vojaško letalo, leti s hitrostjo, ki je večja od zvočne hitrosti, začne potem takole širt od njega en poseben stožec, ena valovna fronta, ne, in kje ta stožec doseže tla, tukaj čutijo zvočni udar. Ker je na eni strani te fronte tlak veliko večji kot na drugi, in to v trenutku. No, in ta valovna fronta je analogija tega sevanja. Te delci v bistvu sevajo, zato ker se gibljajo s hitrostjo, ki je večja od hitrosti svetlobe. Na podoben način, kot je to preboj zvočnega zidu. Ali pa recimo ladja, to je isti fenomen. Če ladja, ki pluje po morju, a ne, recimo potuje v to smer, vedno vidite, da ima take valove, ne, od premca. Namreč valovi se širijo po gladini vode, tudi odvisno od svoje valovne dolžine, ne, od svoje velikosti. In ker pa ladja potuje hitreje, kot se te valovi širijo, in pa ne ostane drugega, kaj da ostajajo zadej. Ne, in imamo potem tako zadej valove. To je isti efekt.
No, v reaktorju se pa to vidi kot tale modra svetloba. Če je to posevanje, takrat, kadar sprožijo puls, ta svetloba tako močno zasije, kot bi recimo pri fotoaparatu fleš požgal. Se žge in potem ugasne, ko reaktor ugasne. Ne? To je nič nevarnega. Ne? Takrat lahko dejansko stojiš gor na reaktorju in gledaš ta puls, namreč količina sproščene energije je zelo majhna, ker to vse skup traja milisekundo. Ja, pa število ne toliko proti, da je veliko. Je zelo veliko, seveda, ampak takoj preneha. Vse skup traja cel pojav milisekundo. Prijeti velikosti. Zakaj to uporabljate pa? Ja, uporablja se pa za digitalne raziskave. Za digitalne raziskave. A jih usmerite? Prosim? Se ne dajo. Tako. Kako lahko, lahko uporabite, če v bistvu se razpršijo? Neutroni, ja, neutroni se že razpršijo v končni konsekvenci, seveda. Ampak, kadar imaš take močne pulze, se dogajajo še drugi fizikalni pojavi, usporedni, a ne? Pri takem pulzu neutronov dosežeš zelo veliko gostoto, recimo neutronov, in lahko določene stvari preizkusiš, ki drugače sploh ne bi. Naprimer, ena od stvari, ki so jih preizkušali takih reaktorjih tudi, so bili vplivi jedrske bombe. A ne? Kaj se bo zgodilo pri jedrski bombi? Če bi, se, če bi nastala eksplozija jedrske bombe, ne? Takrat je tudi v bistvu nek puls, tudi nek puls neutronov, in so skušali ugotoviti prav s takimi poskusi tudi s pulzi, ali tak puls recimo onesposobi elektronsko opremo. E? Če je tak puls zelo močan, veste, to ni samo puls neutronov, je tudi puls gama sevanja, sevanja, ki potem lahko recimo elektronsko opremo enostavno izključi. Čeprav tih pulzov pri nas ne delamo v ta namen, ampak so večinoma kot demonstracija za študente fizike. Niso nič, obreku, vojaškega, ne? Koliko nimamo te tehnologije. A se da, to daj videti, če niso študenti? Te to naredijo tak, samo za študente. To naredijo mogoče enkrat na dve leti, takrat, ker se ne nabere nekak veliko en letnik študentov fizike, reaktorcev, ne? Zdajte reaktorcev fiziko in naredijo ta eksperiment. Težko je zrav, težko je to vodil. Še jaz sem ga videl samo enkrat, pa sem tam že skoraj 35 let. Ja, zdaj, jaz tole zadevo že zdaj eno uro in pol vlečem, zdaj ne vem, koliko ste vi sploh še pr moč, bi rekel. Če lahko še zdaj vlečkamo, ne? Ja, lahko se vidite, ne? Lahko tudi kaj vprašate, meni nič narobe, meni je meni lahko govor, mogoče kaj vam poslušati. Ja. Fast breeder. Ja. Hitri obvodni reaktor je vrsta reaktorja, ki naredi sam sebi več goriva, kot ga pa porabi. To se sliši mogoče čuden, ampak dejansko deluje. Vedete, to v tem pogledu v principu za reaktor, ki ima sredico iz visoko obogatenega urana. Torej, obogatitve so tam zelo visoke, 25, več kot 25%, 30%, zelo velik. Okrog tega, mislite si, to je okroglo, ne? Je pa en plašč, v katerem je pa velik urana 238. Tukaj noter je uran 235, a ne? Tukaj je pa ravno 238. V tem primeru, ker je tako gorivo koncentrirano, sploh ne smemo imeti moderatorja, ker bi drugač bilo premalo cepitev. Ne? Tukaj je zelo koncentrirano, pa ste tukaj drugačen princip. Visoka koncentracija goriva na majhnem volumnu, ker je gorivo zelo obogateno, tako da ta reaktor hladi v svojem pretoku tekoča kurina, recimo natrij, staljen natrij. Pa bom pokazal, kako bo ta reaktor principilno deluje. No, vedete, zdaj pa, ker je tukaj ogromen neutronov na razpolago. Te neutroni švigajo med drugim tudi sem, v ta uran 238. In kaj se zgodi? Uran 238 lahko, recimo, nalepen požre neko jedro, dodatni neutron, in iz tega nastane neko novo jedro, napisano samo J, ker ni stabilno, in to jedro pa potem zelo hitro razpade v plutoni 239. In ta plutoni 239 ima pa v bistvu zelo podobne lastnosti kot uran 235. Se cekli. In se ga da, in dejansko tak reaktor, ko deluje, porabi manj goriva,
kot da pa ustvari, oziroma naredi sam več goriva tega plutonija, kot je porabil urana. To ni perpetuum mobile, ne bi namislil, ne? Sam gorivo dela, ne? Sam sebi dela gorivo. In to gorivo, ta plutoni, je potem mogoče izločiti in ga uporabiti za pogon drugih reaktorjev. Če bi to počel, če bi to počel sistematično po celem svetu, a ne, bi bil izkoristek naravnega urana tam skoraj za faktor 100-krat večji. Bi lahko pridobil iz naravnega urana približno 100-krat toliko energije, kot da zdaj pridobijo z naravnih potem enkratno izrabo urana v takih vrstah reaktorjev, kot sem prej govoril. Zdaj, če imamo problem, ker teh ni, ne? Ja, so. V Franciji imajo enega, ki deluje in so imeli enega velika, ki so ga ustavili, ker imamo neke tehnološke težave. No, stvar deluje pa takole, lejte, bom poiskal spet tole schemco, kaj nekaj mora biti. Tega moram imeti. Aha, tole. No, to je pa tole. No, tole je zdaj hitri oplodni reaktor, a veste, je tole, tukaj, ne? To je tole, ne? Tole je sredica visoko obogatitvijo, tole je uran 238, tukaj not preteče tekoč natrij, ki gre tukaj skos, se hudo segreje in teče potem v nek toplotni menjalnik in potem nazaj. To je pa čepalka tekočega natrija. V tele posodi te toplotni menjalnik, spet skozi sekundarne cevi teče spet tekoči natrij, to je mestni krog zaradi varnosti in ta tekoči natrij potem gre semle, kjer pa ob tekočem natriju na drugi strani je recimo voda. In ta voda gre potem skozi precičje parne turbine. Tukaj so pa celo trije krogi. Ne? Ta mestni natrijev krog tukaj je zaradi varnosti. Ne? Gorivo, tu v tem reaktorju, je mešanca uranovega dioksida in plutonijevega dioksida. Zelo visoke obogatitve, tam 20% več. Vete, reaktor sam, to je silica pa srečno mečkena, je pa taka, da je nič več. In to pri tem, da je moč tega reaktorja recimo na 1000 MW. Ne? Ker bomo vedeti, da so tekoče kovine so izredno dobri prenosniki toplote. Ne? In zato lahko odvajajo zelo veliko toplote. Je reaktor strašno večji. Nažalost so te reaktori bili nekako ustavljeni v Ameriki kot projekt in tudi v Franciji. Ampak mogoče se bodo zdaj svet pojavili. V Nemčiji. En tak, pa v Nemčiji tudi, ja. En tak reaktor deluje že nekaj časa na Japonskem, tako s prekinitvami. Da je vsake tog časa ga poženjo, pa ga potem spet ugasnijo, ko imaš težave in zdaj ga bodo vkratni spoznali. Ampak tehnologija obstaja, ne? Ni to nekaj, ker bi bilo treba še razviti, koliko je polet na Luno, ne, to obstaja. Kaj pa določa življenjsko dobo elektrarn? Ja, življenjsko dobo elektrarn določa pa reaktorska posoda. To pa je predvsem odvisno od reaktorske posode. Tole pomenimo, tole slikico. Glejte, v reaktorsko posodo, ne, v tale reku, v to steno, ki je zelo debela, takole, ves čas delovanja reaktorja sekajo neutroni. Ne? In neutroni povzročajo, bom rekel, premike atomov v kristalni strukturi jekla. In jeklo ima kristalno strukturo. In če se določeni atomi v tej strukturi premaknejo na druga mesta, postane jeklo bolj trdo, ampak nažalost tudi bolj krhko. In od te reaktorske posode se pa zahteva, da prenesejo velike, nenadne temperaturne spremembe, ne, ne da bi se pri tem kakorkoli poškodovale. Vsi poznamo ta fenomen, da če v vroč kozarc naliješ mrzlo vodo, poč. Ne. To je zato, ker se en del kozarca lahko hitro razteza, drug del pa ne, recimo, ne, in potem poči. In načelno bi lahko prišlo do istega pojava tudi pri reaktorski posodi, če bi postala preveč krhka. No, in zato je treba to reaktorsko posodo nekako šparat, bom rekel. Ne? Ne sme biti preveč obsevana in to njena obsevanost teko življenjske dobe ves čas preverjajo, računajo, imajo tudi posebne vzorce materijala noter, s katerim to preverjajo. Ne? In v bistvu je to tisto, kar določa življenjsko dobo. Ta ja, prosim. Lejte, zdaj ste opisali tukaj v glavnem, ja. Te reaktorji so bili na uran. Ja.
ta oplemenitveni proizvaja plutonij. A bi se dal ta plutonij, da bi imeli mi te elektrarne samo zato, da bi gorivo proizvajali za ostale? Ampak pa bi morali imeti na mesto urana plutonij. No, ne, lahko, že zdaj po svetu vsi, ki delajo gorivne elemente, v katerih je mešanca plutonija in urana. Aha, ja. Ampak zakaj pa ti proizvajalci goriva, ja, istočasno kot stranski produkt bi dobili gorivo za prodat, ko bi še elektriko delali, ne? A mislite, oplodni reaktori? Ja, ja, ja. Vse to je mišljeno. Francozi so imeli tak oplodni reaktor, ki ima velikansko moč dvakrat to kot Krško, a ne? Uh-huh. In je delal, ampak ker je bil to prototip, je imel, bi rekel, take težave začetne, ne? In so jim je večkrat jim je zaporedoma puščal natrij, ampak ne iz primarnega kroga, iz nekih drugih krogov, ampak natrij je pa zelo reaktivna kovina, ne? In če pride v stik z vodo, to besedno eksplodira lahko, in so potem zato ta reaktor ustavili. Pa ni to toliko atraktivna ideja, ne, da bi se lotili rešitve tega? Zelo, in jaz sem prepričan, da bo do tega enkrat prišlo. To, ker je uran tako dragocen, a ne, da bodo začeli v celoti izkoriščati njegovo energijo. Sam proton je pa grozno stopen, ne? Proton je toksičen kemično tudi, seveda, ampak bolj nevaren je kot, rekel, politično. Ja, ja. Rekel, politično, ne? Zato, ja, ja. Ker je zelo enostavno iz plutonija jedrsko bombo narediti, ne? Ja. Zato. No, razumem. Že registar od eno boj, čez nekaj časa pač ne res za shranjevanje v Evropi. Zdaj, mislim, jaz točno, kako bi to shranjevali, mislim. Kako bi izgleda to, kaj? Ja, kako bi vodo potopijalo. Ne, ne. Naredijo takole, lejte. Beton. Naredijo takole, lejte. Aha, to je že da. Ko imamo v začetku, ne, ko imamo v začetku, imamo, smo rekli, 5% recimo urana 235, ne. Vete, vsi razcepni produkti nastanejo samo iz teh 5%, ne. Uran 238, ki je noter, je več ali manj mrtv, ne. To se pravi, ko enkrat gorivo konča svoje življenjsko pot, je nebesmotrno, da od tega urana 235 ločeš stran tele potomce, ne, da jih ločeš. Te potegneš stran in te potomce potem pretališ v steklo. Nadijo iz njega steklo. In to steklo potem nalijo v kontejnerje iz naravnega jekla, ki jih navrh zavrljo. To so kontejnerji, tole veliki, odkole, a ne. In potem bojo te kontejnerje oblekli še v bakrene srajčke. Bakr pa zato, ker je to nebolj odporna kovina, ker jih je v naravi na pogoje okolja. Ne? V naravi najdemo tudi samo od bakr. Ne? In potem bodo te kontejnerje spravili približno 500 metrov pod zemljo v neke jaške, ki jih bojo takole noter spravili in ko bo to polno, bodo vse skrb zabetonirali. Teh 500 metrov, ne? Ni potreben zaradi tega, ker bi to bilo sevanja, ampak zato je stvar, rekel, varna proti zlorabi. To je zdaj, rekel, sprejeta tehnologija. To delajo Finci. To trenutno pripravljajo Finci. To ni nekaj, kar bi bilo treba še izumiti. To pripravljajo Finci. Vrsta postopek je čisto pogumna, ne bo zumiti. Ali to pa ta hitri oplodni reaktor generira samo teh radioaktivnih odpadkov? Ja, glih toliko, kar je močnega, ne? Ker vsaka, to je moč reaktorja, to je količina radioaktivnih odpadkov, ki je točno sorazmerna moč reaktorja. Točno to. Ni to bolj v bistvu neko podvajanje tega, ne? Ne. Ker oplodni reaktor naredi sam velik več goriva, kot da je sam porabil. Pa ne kot prepeto mobile, samo spremenuje, rekel, neuporabno gorivo, uran 238, je spremenil v gorivo. Ampak ni proizvedel pri tem več odpadkov. Ampak samo to, ko je pri njegove ljudje. Da se najprej proizvede odpadke za samo proizvajanje goriva, ja, potem pa še pri proizvajanju energije. Ja, res se proizvedel dvakrat, ampak oplodni reaktor, recimo, lahko proizvede mnogo več goriva, kot ga sam porabi. Ne? In tista proizvodnja tega novega goriva proizvede določene odpadke. Ampak goriva se dobro pa veliko več. Res si dobro nekaj dodatnih odpadkov, brez doma. Ne? Ampak zadeva je visoka, bo rekel, racionalna. Ker dobiš iz iste
količina je vdana, katerega količina je tudi omejena na ravi, ne, podrake, dobiš veliko in nekaj goriva. Te energije dobiš več. Kaj pa Krško 2? Ja, to pa ne vem, to je pa zato pametna, ne, zato ker ne vem, koliko je vsem znano, da v Sloveniji približno 20% elektrike uvažamo. Ne. V Sloveniji uvažamo toliko elektrike, kot jo naredijo vse slovenske hidroelektrarne skupaj. Pa tega o tem noben ne razmišlja. In bomo, jaz sem pripričan, da bomo v prihodnjih letih doživeli kakšne fine mrke, pa redukcije. Zdaj smo enega pred kratkim skoraj doživeli, zelo malo je manjkar. Enostavno zato, ker Slovenija nima več svojega pokritja. Mi elektriko uvažamo. Več ali manj ves čas, v povprečju 20% na let. In Slovenija je obvezana. Slovenija je obvezana do leta 2012 za 8% zmanjšati svoje emisije ogljikovega dioksida, ne? V okviru kjotskega sporazuma. V Sloveniji pa emisije CO2 kar naprej naraščajo, ne da bi padale. Zato, ker je vedno več prometa, ker rabimo več elektrike, kurimo še več nafte, kurimo še več plina, potem vedno več avtov je, ne? To lahko vsi opazimo. Ne? In to gre toliko gor, da tega ne bomo koli dosegli. Nikdar. Celo, če bo nova jedrska elektrarna, ki bo preko še prišla usporedno s Krškim, prednji bo Krško preko prišel do konca svoje življenjske dobe, še takrat bojo težave, po mojem. Zato, da se poraba elektrike v Sloveniji tako povečuje. Tega noben ne more ustaviti. Mislim, to je nek čuden pojav, vsi hočemo imeti vedno več, preko druga, ne? Tarifa. Ja, edin tarifa to ustavi, ja. Tarifa ustavi. A Krško proizvede 40% električne energije samo s tem delom, koga bomo Slovenci? Ne, v celoti. V celoti. Zato, ker Krško smatramo kot slovenski proizvodni objekt, ne? Če bi Slovenija imela celotno Krško, ne? Potem bi bili ravno nekako bilančno izravnani. V čem je bil pa usodni černobilski reaktor? V čem je bil kaj? Usodni černobilski reaktor. Aha, no černobilski reaktor je bil pa usoden z zelo enostavnim efektom. Se ga da še kar nekako pojasniti. A tule ga imamo. Torej, še zdaj, po 20 letih, še ni čist absolutno jasno, zakaj je do tega prišlo, ampak ugrozo me pa slika problemi takole. Černobilski reaktor, ne, smo rekli, ima kot moderator, ima vse okolj grafit, navadno vodo, ima pa kot hladilo. No, ko so ta reaktor uporabljali dolg časa, so ga hoteli izboljšati. To je bilo čisto pošteno. In sicer so preizkušali neko novo varnostno opremo na generatorju, tukaj. In da bi ta preizkus izvedli, so morali večkrat zapored izklopiti generator. Namreč, hoteli so ugotoviti, koliko časa se bo ta turbina vrtela, če boš turbini ustavil paro. Namreč, turbina takrat, ker ima veliko, se hitro vrti, ima visoko kinetično energijo in še vedno lahko daje neke energije generatorju. To so hoteli uporabljati za pogon nekih varnostnih sistemov in to so se izmislili in so hoteli preizkusiti. Ko so prišli v neko prvo elektrarno, ki ni bila Černobil, je direktor bil tam to britn, da je takoj pogruntal, kaj se spušča in je ta poskus prepovedal. Pa so šli pa v Černobil, kjer direktor ni bil tako britn in je pustil, ta preizkus izvajajo. Namreč, ta preizkus je zahteval, da večkrat zaporedno ugašajo in prežigajo reaktor, oziroma, da ugašajo in prežigajo turbino, bom rekel. In reaktor pri tem zgublja na moči. Gre reaktor, se potem prilagaja in zmanjšuje moč. No, in ko so veliko ta reaktor černobilski nekaj časa žgečkali na ta način, so prišli do tega, taka je nekako domneva, da je tukaj nekje spodaj, nekje pod črpalkami, eden od teh dovodnih kanalov za vodo počil. In je začela ta voda uhajati ven, zelo se je zmanjšal se je pritisk vode, ne, in voda je začela uhajati. Lepo paste, to je pa zdaj pomembno, se spomnimo tega. Voda je moderator in voda je absorber. Ampak v černobilskem reaktorju je pa grafit, tisti absorber, projektni absorber, ki je bil namenjen za absorbiranje. Grafit pa sploh ni absorber. To se pravi, ko so oni zgubili en del te vode ven, so zgubili en del absorberja.
In na lepem je bila moderacija v grafitu večja, ker je bila zdaj manj vode noter. In zato se je začela ta, se je začelo to pomnoževanje nevtronov izredno hitro povečevati in je reaktor samo približno v 3 sekundah dosegel 1000-krat večjo moč. Samo v 3 sekundah, to gre zelo hitro. In ko se je to zgodil, je te gorivne elemente najprej od toliko energije enostavno raznesel. To je bila ena eksplozija, ker bili sta dve eksplozije, ena druga, bum, bum. Ne? In v prvi eksploziji je raznesel gorivne elemente, ki so se v bistvu uparili. In je iz njih nastal en tak prah, ki ima pa zelo veliko površino za prenos toplote. In ko so se te drobci goriva srečali še z ostanki vode, ne, se je pa še vsa voda do konca uparila in je bila še ena parna eksplozija. In takrat je tve gor, preko nad tebe bila neka plošča, ki je bila težka več tisoč ton, to ploščo je odtrgal in je letela dobesedno kot palačinka po zraku, ne, precej metrov gor in potem padla nazaj dol na reaktor in vse skrat pokopala. Zdaj, zadeva je bila tudi neka vrhunska štamparija, zato ker so oni tekom tega preizkusa kršili vse svoje predpise. Vse to so vedeli in vendar so naredili. Niso ne bi smeli tega preizkusa izvajati in celo varnostni sistemi, ki jih je ta reaktor imel, bi ta poskus preprečil sami od sebe. Ne? Vendar so zavestno te varnostne sisteme izklopili. Samo zato, da bi lahko preizkus izvedli. To se je dogajalo, moramo vedeti, na koncu ere Sovjetske zveze, ne? Ko je vsa hierarhija razpadala. V Sovjetski zvezi, dokler je vladala tista hierarhija, ne, je sistem nekako deloval, ali pa začel razpadati in nihče več tega ni spoštoval. In so delali s tem reaktorjem tako šlampasto, kot bi delali z enim starim avtom. Naredili so točno isti preizkus, veste, kot bi rekel, poskusimo, kako hitro bo šel avto po klancu dol, pa ko udelj se bo naprej pelil po ravni cesti, ne, ko ga spustiš po klancu. In, če, in recimo, da mu še motor ugasneš, pa bomo videli, kako udelj bo šlo. Ne. Potem pa premišljaš, aha, da bom pa res siguren ta poskus izvedel, pa da se ne bi slučajno sred klanca premislil, pa malo na zavore pritisnil, pa bom rajši zavore odmontiral. In to sem to sami. Oni so svoje zavore odmontirali, ne, ker so bi sklopili preko varovalni sistem, ki bi sicer reaktor ugasnil. Kako bi ga ugasnil? Ugasnil bi ga tako, da bi regulacijske palce ne odspustil. Če se so že? Ja, iz nekih absorber, recimo borov, krbit, karni in tiste bro. To bi ta sistem naredil in ker sistem tega ni naredil, ker je bil blokiran, a ne, je šele tik pred samo nesrečo. Ne, je nekomu, eno od operaterjev, ko je gledal inštrumente, je prišlo na misel, da se pa zdaj nekaj dogaja in je hotel te palce sprožiti ročno in se nič ni zgodil, potem je reaktor eksplodiral. Tako da je ena domneva je tudi to, da je sam spust teh palic tudi povzročil eksplozijo, namreč ta reaktor je imel neke posebne regulacijske palce, jaz si predstavljate tako, da je bila v sredi, da je bila palca narejena z absorberjem, regulacijska palca, konci so narejeni pa iz grafita. To pa zato, ali ste, ker je kjo okrog grafit, ne, zato da tam niso pokvarili strukture grafita, da je bilo okrog in okrog dost moderatorja. Ne. In zdaj seveda, ko so oni palce čisti izvlekli, popolnoma, in ko se je začeli nazaj porivati, je najprej pa še noter grafit, je pa še noter več. Več moderatorja, ne? In ta efekt, ker je voda zginila in dodatni moderator, ne, povzročil, da je reaktor razgnal. To je bila skrajna šlamparija strani upravljalcev, kljub temu, da so bila na vodilih prepovedi, da tega ne smerijo. Mogoče še eno vprašanje, če je eno kratko. Zdaj, nove tehnologije nuklearne energije, difuzne, mislim, ta reaktori na nove tehnologije, ko se zdaj pojavljajo, ta generacija. Ja, no, tisti reaktori, tista četrta generacija reaktorjev bojo še vedno, rekel, tlačnovodni reaktori. Ena vrsta teh zadnje generacije so tlačnovodni reaktori, ki imajo pa veliko boljše varnostne lastnosti, tako da v bistvu tudi, če bi se kaj zgodil, operaterji vse skupaj pustijo in se reaktor sam sebe ujame. Imajo veliko boljše zadrževalne hrame, imajo veliko boljše neko imajo zaloge vode znotraj teh zadrževalnih hramov, ki lahko reaktor hladijo in ne potrebujejo nobene zunanje energije. Naš reaktor, recimo Krško, potrebuje za obladovanje nekih nesreč, če bi se zgodile,
še vedno neko energijo. Ne? Tisto energijo lahko proizvedejo se znotraj, energije, znotraj elektrarne z dodatnimi dizelskimi agregati, ki so veliki agregati, tukaj na radijo, recimo kot ladijski motori. Ne? Ampak te nove elektrarne pa tudi tega ne bojo rabile. Še ena nova tehnologija, ki se pa pripravlja, je nova vrsta reaktorjev, ki jo pa razvijajo v Južni Afriki, prvo so jo pa že Nemci, je pa en poseben reaktor, ki je pa hlajen s helijem, to je pa to, ki pa uporablja kot gorivo neke kroglaste gorivne elemente, velike kot, bom rekel, biljardne krogle, in znotraj te krogle, ki je z grafita, je gorivo razpršeno v obliki drobcev. No, potem so pa te krogle nasute znotraj sredice, ki je visoka tam recimo kot en val okrog, bom rekel, dobrih 10 metrov. V tej sredici poteka verižna reakcija, sredico pa hladi heli. Heli, ki teče skozi sredico, se zelo segreje in potem poganja več plinskih turbin. Tukaj pa sploh ni nobene pare, ničesar, ne? In vse teče na plinske turbine, podoben kot reakcijska nuklearka, isti princip turbine. In so tudi skoraj identične turbine. Ne? No, ta zadeva ima to prednost, da je izkoristek zelo visok, in pa da je ta reaktor za te zasnove krogle izjemno varen. Zato, ker imajo skupne te krogle tako veliko maso, tudi da če popolnoma preko reaktor ugasne, se zaradi tega svojega preko radioaktivnega razpada greje zelo počasi in ne potrebuje nobene hladilne vode, nič, tako se mu ne bo zgodil. Tak reaktor že preizkušajo Kitajci, samo da imajo zaenkrat samo pale helijev krog prvi, pa potem poganjajo parne turbine. Ne? Ampak ta pravi projekt bo imel pa plinske turbine, zato ker dosežeš bistven boljši izkoristek. In zadeva je tako kompaktna, da se da to zadevo tako rekoč serijsko proizvajati. So manjše moči, okrog 200 MW vsega skupaj, ampak vse skupaj lahko dariš v tovarni in dobesedno pripeleš v posih na lokacijo in hitro se staviš, kot je kratek čez gradne. Ne? Ima velike prednosti, tudi glede investicije. Kako podmornice tako delujejo? Podmornice imajo pa tlačno vodni reaktor. Natančno tako, da imamo pri nas, samo da je reaktor veliko manjši. Drugač pa princip je popolnoma isti, ker se je pravzaprav tak reaktor, kot ga imamo, se razvil iz podmorniškega. No, mogoče kaj več o podmorniških reaktorjih na naslednjem predavanju, ko bomo imeli. Jaz bi pa prosil za en aplavz za...